ko sem kulminiral do tistih 117 kg, sem začel postopno teči prav s tem stricem, ki sem ga potem povabil, da greva skupaj teči maraton. In to je ta izkušnja samosti, lastne identitete prek fizisa, ne? Na kar me Dušan pač pokliče, veš kaj, mi gremo zdaj tlela iz Sežane dol do Gorice. Sem rekel, ja, nič, pa pridem, ne. Tudi, ker pač hodim ali pa tečem, imam največ idej in si jih potem recimo v 45 minutah, ko tečem, tok razvijem, da pridem domov in takoj voice recorder stisnem. Se pravi, črtaš vse ogljikove hidrate, črtaš vse mlečne izdelke, razen v nekaterih primerih maslo in jajca. Dobro jutro, dobro dan, spoštovani in spoštovane. 10.10. je danes, tako tisti, ki ste ta podcast na poti v službo, moče na jutranjem teku že prižgali. Ja, vaš hišni zabavljač je z vami, Marko Roblek sem je z mano, pa bom rekel človek, grandiozen človek, človek, ki ga poznam že 13 let in toliko časa neizmerno spoštujem. Z mano je Uroš Buh, Uroš Živjo. Lepo zdrav, veseli me, da imaš med drugim tudi to sposobnost, da se transformiraš in transportiraš naprej v čas in veseli me, da bom danes del te poti preživel s tabo. Mislim, Uroš, joj, neka res, v čast mi je, da si z mano, zdaj toliko stvari ti počneš, bom kasneje povedal, katere stvari ti počneš, zakaj vse bi te že lahko poklical v tale podcast. Na koncu je bil razlog, ne bom rekel banalen, ampak čist poseben. Uroš, neka miška mi je šepnila na uho, da lahko vprašam sledeče vprašanje. Si danes že tekel? Danes žal nisem tekel, sem pa vstal, mislim, da 5:27, po tistih vseh obredih, ki se jim reče zajtrk in skodelica doma pripravljene espresso kave iz lastne avtomatske naprave. Sem delal 1 uro jogo, pa sem pa pridružil se tebi na podcastu. Ura je 8:38. Vse joga je tek na nekem takem transcendentalnem nivoju, ne? Na en način, ja, povezujemo to lahko eno z drugim, si se prepotil pošteno vsaj. Ne, danes sem delal tip joge, kjer se ne potiš tako intenzivno, je bolj fokus, mislim, to je zjutraj bolj fokus na razteznih elementih, na dihanju, take stvari. Telo je še preveč zakrčeno, po mojem, da bi ga forsiral na visokih obratih. No. Tako da ja, drugače pa odvisno, ne? Odvisno, kakšne vaje delaš. Koliko intenzivno se spustiš v to, a si pred tem ali pa boš kasneje po tem kaj športov v smislu teka, v smislu kolesa, pač malo to prilagodiš svojemu dnevnemu ritmu. Ura joge se sliši več kot povprečni tekač v enem letu naredi, bom rekel, razteznih vaj časovno, ampak ti to počneš najbrž ne. Malo časa, že kar nekaj časa, ali kako? Pa v bistvu prvič sem se z jogo srečal leta, natančno vem kdaj, leta 2011 sva šla s Petro, se pravi mojo partnerko, na Lanzarote, kjer sva stanovala v nekem takemu bungalovu, ki je bil v lasti Francozinje, ki se je tja preselila in je rekla, da ima dosti modernega pariškega življenja. In ona je pač učiteljica vadbe joge bila tudi in je en večer naju vprašala, če bi bila pripravljena pač sodelovati s tem, da ima ona neko skupino lokalcev, ki jih poučuje in so rekla, okej, ne. Takrat sem se prvič srečal s pozami ala downward dog in take stvari. In mi je bilo blazno všeč, do takrat sem bil prepričan, da sem izredno fleksibilen in da imam blazne sposobnosti raztezanja svojih ligamentov, no, na kar sem bil zelo hiter postavljen na realna tla. Še hujš, ponavadi, če si izpostavljen taki vrsti aktivnosti, kombinaciji fokusiranega dihanja in raztezanja določenih mišičnih skupin,
se zna včasih to tudi pokazati naslednji dan kot kakšna reakcija, ne? In gre za neke vrste šok za telo. Ne? In meni se je točno to zgodilo, tako da sem pol bil 3 dni kar precej bolan tam na Lanzarotu. Kljub temu sva najela kolo za Petro. Jaz sem bil takrat v zelo tekaški fazi, ker sem tisto leto še pretekel zadnjič. Celje Tale Rogerska. Telelogarska, ja, tako je. In sem takrat v bistvu rekel, da gre, malo bom jaz malo tekel tle po Lanzarotu, ti už pač malo kolesala zraven, ne. In ona je bila pač za, ne. In sem pol celo nek polmaraton na klofu tam, mimo tistega olimpijskega centra, kamor vsi profi hodijo tekmovati, triatlonci govorim. Tako da je bilo super fajn, no, ampak sem bil pa rahlo bolan. Takrat sem se srečal z jogo in pol sem jo pač poskušal, ne bom rekel, da redno vzdrževati, ampak imeti nekje v zavesti ves čas, vsaj kar se tiče razteznih vaj, da sem se pa malo bolj loren začel s tem ukvarjati, sem se pa pravzaprav šele kakšno leto pa še malo nazaj, ker sem se pridružil eni skupini, ki sicer ni jogijska per se, ne, ampak je bolj temelji na kitajskem medicinskem qigongu. To pa gre za sklop vaj, ki so tako, ja. Ti mogoče misliš tai chi, ne, ampak ni čisto tai chi. So pa vaje, ki izhajajo iz tega, zato ker gre za to, da medicinski qigong temelji na tem, da v bistvu delaš fokusirane vaje za posamezne organe v telesa, ne. Tako da ja, s tem sem se pa zelo bolj aktivno začel s tem ukvarjati. Samo še eno vprašanje, preden nadaljujeva, ker to ni bilo mišljeno, to je bilo čisto spontano. Ne, sem ti mislil vprašati čisto nekaj drugega, pa si me s tole jogo čisto presenetil, mogoče tudi navdušil, kaj pa vem. Vem, da me bodo gledalci in poslušalke, vsaj tisti, ki me večkrat zafrkavajo, zdaj zafrkavajo še z eno stvarjo, ki jo ne počnem, pa bi jo mogel, ker je moj gost tako lepo opisal in tudi boljš deluje v svetu kot jaz sama, ne, ki se zdaj, bom rekel, tudi pripogniti ne morem čisto prav. To, kar počneš, nekaj, kar te dela potem boljšega, aktivnega posameznega športnika, tekača in kolesarja. Jaz mislim, da to sploh ni vprašanje. Jaz mislim, da vsak od nas vse, kar počne, počne na neki točki zavestno ali pa nezavedno, v smislu napredka tega, kar on je. Včasih se te stvari lotevamo mogoče malo bolj razumno, ne? Včasih nas pa pač življenje samo usmerja. Zdaj, zelo težko bi tukaj se postavil na katerokoli stran, dobro, slabo, ker se hočem nekako v življenju izogibati sodbam, ne. Se mi zdi, da sodbe so v današnjem času nekaj, kar bi lahko kot človeštvo presegali, zato da bi lahko splavali končno ven iz tega sveta dualizma, no. To je pač moj pogled na to, no. In se mi zdi, da ja, absolutno delam to tudi zavestno z namenom, da postajam boljši človek, ne? Ampak sem prepričan, da ti z vsakim gostom, ki ga imaš v tem podcastu, in že s tem, ko si se odpravil na to pot, delaš enako dobre stvari in enako ključne stvari, pa magar, če spremeniš usodo enega gledalca, ki ga imaš, pa sem prepričan, da ne bo samo eden, ne? In s tem rasteš še ti, je to pač mission accomplished. Na tem mestu bi to oddajo lahko mirno zaključil, ker si vse povedal, kar je bilo za povedati. Ampak ne, drage dame, hem, šele ogrele ste se. Ja, zdaj le sva mogoče pobožala dušo, koga morda, komu dala dvom, ali je tole še za poslušati, je za poslušati, paste, zdaj to. Zdaj le bom, preden seveda predstaviva revijo Tekač, za katero oba delava, jasno, in nama je najin skupni šef Boštjan Svete naročil, da jo morava dobro predstaviti v tej oddaji, ker pač se on ni uspel pač udeležiti snemanja, da bi predstavil že 58. številko. Ampak preden to narediva, bom prašal oziroma prosil mojega dragega gosta Uroša, da se mogoče on predstavi, ker se zna, a ne, s besedami, ja, pa s, rekel, s svojo
svojo elokventno in artikulirano govorico, prosim, kdo je Uroš Buh? Ja, glede na to, kako sem začel se pogovarjati s tabo, pa kaj sem pred parimi minutami spregovoril, bi bil to zelo težko enoznačen odgovor, ne? Kaj je Uroš Buh, tega ta trenutek z natančno definicijo ne morem predstaviti. Lahko povem, da sem pač letnik 1978, da sledim Marku Robleku. V osnovi prihajam iz Ljubljane, živim v Ljubljani, nahajam se v mansardi stanovanjske hiše v Rožni dolini. Če govoriva o tem, kaj me definira ali pa determinira, ne, to sigurno v prvi meri v smislu mojega poklica, če govoriva o življenjskem poklicu, ne, tisto, kar te pokliče, je to sigurno glasba. Imam pa kup enih stvari, v katerih sem na račun tega, kakšna je moja osnovna identiteta, naravnanost, se pravi neke ambicije, da v življenju nekaj postanem, ne, pripeljala do tega, da sem mogoče relativno dober, pa ne bom rekel dober, uspešen, no, vsaj na večjih področjih. V osnovi sem študiral bibliotekarstvo, sem delal tudi kot bibliotekar v knjižnici, potem sem se pri 30. letu odločil, da ne bom več tega počel, ker se pač nisem videl 8 ur na enem delovnem mestu. V tistem času sem že zelo veliko sinhroniziral risank kot igralec. In sem se odločil, da bom mogoče pač poskusil to vrlino združiti z glasbo in si zagotoviti tisti nek minimalen dohodek vsak mesec s tem. To mi kar uspeva. Leta 2011 me je moj prijatelj Blaž Mazi, ki je bil takrat sodelavec revije Bicikl omenjene, poklical in me vprašal, če bi bil pripravljen kaj napisati na temo teka, ker je vedel, da se jaz malo rekreativno spogledujem z raznimi polmaratoni, maratoni in tudi pretekel sem par malo daljših tekov, pa da sem ogromen kolesaril že od 95. leta naprej. Skratka, da je to nekaj, kar je meni blizu. Vedel je pa tudi, da pač sem recimo pišoč, ne, ker sem pač neke stvari že prej objavljal in tako leposlovja in take stvari, in me je vprašal, če bi bil pripravljen sodelovati kaj pri nastajanju čisto nove revije tekaške. Kot vemo, je bilo leta 2011 oziroma v tistem obdobju nekako nek začetek množičnega maratonskega prebujanja tudi v naših krajih. Seveda ti kot strokovnjak boš rekel, to je bilo že bistveno prej, se strinjam, ne, ker sem stal leta 2001 po mojem že na prvem polmaratonu v Ljubljani, ampak res pravi boom je pa to šele z razcvetom interneta prinesel tudi v Ljubljano, ne, in tako naprej. Skratka, sem sprejel ta izziv in začel malo pisati tudi za revijo Tekač, kasneje tudi za revijo Bicikl in tako naprej. Vse to je eskaliralo do te točke, da sem se fokusirati začel na pisanje intervjujev, ker se mi zdi, da mi kar ležijo, ker se mi zdi, da je to neka posebna vrsta, ne bom rekel novinarstva, ker se daleč od tega, da bi se smatral za novinarja ali kakorkoli, ker imam preveliko spoštovanje do ljudi, ker v resnici so novinarji, ampak do tega, da ujameš, da ti uspe portretirati človeka ne samo skozi to, s čimer se ukvarja, kar je osnovni namen intervjuja, ne, da portretiraš pač neko situacijo, njegovo zgodbo v tistem danem trenutku, ampak da ga v celoti pač poskušaš zaobjeti kot kaj je skozi to, kar počne. Pa se mi zdi to tak, se mi je zdel to tak izziv, na katerem, kjer se mi je kar organsko dogajalo, da sem mogoče začel graditi, no. To je pripeljalo do tega, da sva leta 2021 delala intervju z Matejem Mohoričem, kolesarjem slovenskim. Kolesarstvo zelo intenzivno spremljam, recimo tudi atletiko in tek in tako. Sva imela krasen intervju, sva se zelo ujela, v vseh pogledih, o jogi se sicer nisva pogovarjala, no. Potem sem ga ene 14 dni zatem, ko sem mu poslal intervju v odobritev,
kar je sicer po besedah mojstra Videmška greh, ne? Ker nikoli ne smeš intervjuvancu poslati intervjuja v branje in odobritev, ker s tem zanikaš svojo kredibilnost. Ampak jaz sem vse to naredil v izogib raznim kakšnim nevsečnostim, ker je le človek, se pravi Matej Mohorič, član World Tour ekipe, kjer si ne morejo kakšnih fijaskov privoščiti. Skratka, in sem mu predlagal, da bi spisal biografijo o njem. Ne? On je bil navdušen in je rekel, da mora sicer preveriti pri managementu, kar je tudi naredil. So se slišala čez kakšen teden in mi je dal zeleno luč. So se dogovorila in leta 2022 smo potem izdali tole knjigo pri založbi Aktivni mediji, ki izdaja tudi revijo Bicikl in revijo Tekač, kot so že prej napovedala. Izvrstna reklama, by the way. Tazga ti Google Ads in nikoli v life-u ne bojo dal. Ne? Sploh z dometom, kakršen ga ima zagret za tek. Ne? Skratka, smo potem izdali to knjigo in me je naenkrat pač potegnil še malo bolj v to pisanje, tako da sem dobil potem poleg vseh drugih stvari še dve novi naročili za knjige že takoj in sicer ena je privatna biografija, ki jo zdaj končujem do novega leta o nekem zelo zanimivem gospodu, ki je v bistvu bil, govorim o pretekliku, policijski specialc, inštruktor, celo inštruktor specialnih enot za psihofizično pripravo in to zdaj končujem. Krasen človek je bil Anton Majhen, mu je bilo ime in tudi krasna biografija nastaja. Zelo sem vesel, da sem v bistvu na nek način uspel zbrati to ekipo, ki me je tudi pripeljala spet v pisanju, recimo nazaj tudi k temu projektu, recimo Blaž Mazi bo urednik te knjige, kar se mi zdi super, ker je ta gospod bil zelo filozofsko naravnan, zelo mu je bilo blizu ta neka zen-budistična filozofija in tako naprej. Blaž je pa doktor filozofije, tako da bo v bistvu s ta pravim pristopom da se lotil urednikovanja tega. No. Druga stvar je pa v bistvu mladinska knjiga pristopila do mene, tako da sem blazno vesel, ker sem ravno dva dni nazaj oddal to, kar sem ustvaril dve leti, namreč vodnik za e-kolesa po Sloveniji. Check it out! Kakšen timing, še poslovno žilco imaš zdaj poleg vsega, kar si naštel. Kdo bi si mislil, da je skromen knjižničar, ja, se, a si predstavljate našega Uroša tam, je, mogoče bi pa kaj iz kriminalnega področja temle, ampak tam ima še ljubezensko romanco zraven, pride v človeka, ki je multikulturen, ki igra v sedmih bendih, ki piše autobiografije, dela intervjuje, režira risanke, ker vse slovenske igralce potem zmerja, kako pač upodabljajo tam Levje kralje, pa Kung Fu Pande in podobne. Ne? Noro, mislim, noro. Vsakič, ko se sreča Uroš, pa poveš eno stvar več, recimo, da si pele Američane na neko turo po slovenskih hribih ali pa kolesarsko, ja, ne? Da si še vodnik v bistvu, ne? Za vodič. Tujce, vodič, no, tako vodnike pišeš, ne? Tako, ja, Me impresioniraš in potem še kolesariš, ja, pa tečeš. Glavni razlog, da sem te pa zdaj lepo vabil v tale podcasta, ne, je pa mogoče od vseh najbolj zanimiv, pol leta nazaj sem se pogovarjala, ti si bil vegetarijanec in si dejal, da boš šel v neko drugo prehransko smer, pa sem rekel, katero, pa si rekel, zdaj bom postal karnivor, pa sem pač si očistil šese, pa sem vprašal, kako. Prosim, Uroš in se rekel, tako je, ja, zdaj grem zelenjave dol, zdaj grem na meso. In to je že pol leta od tega, še vedno si živ, ne samo živ, cvetiš pravzaprav in tudi o tem bi o tebi, bi s tabo danes rad spregovoril, spoštovani in spoštovane, ste slišali to predstavitev, toliko časa me brez besed že dolgo ni pustil noben gost, in gostja, če smo že pri tem, tako da z Urošom bi se lahko varala 6 ur, nima toliko časa, ker potem ne bi predstavila
58 številke revije Tekač, kar bi pa, ne, Boštjan, ki še vedno čaka zdajle, pa tole posluša in gleda, pa reče, kdaj bo že, jaz moram iti delati. 58 številka revije Tekač iz zunaj, če jo še nimate, si jo kupite. Še bolje, naročite se, ja, na to revijo, ki dvakrat na leto pride lahko vaše kaselce in v kateri piševa, ja, moja malenkost in moj dragi gost, tudi on je izvrsten pisec intervjujev, neprimerno, brez lažne skromnosti lahko rečem, neprimerno boljši od mene, jaz vse njegove intervjuje preberem zato, da se za kakšnega naslednjega kaj naučim, ja, pa ne vem, a ne, sem malo bolj trde glave, pa jih bom še mogel nekaj prebrati, res izvrstno, koliko intervjujev si že, Uroš, spisal, naredil in spisal za revijo Tekač, mogoče veš? Ne vem. Čez Pravzaprav prava številka. palec. Mislim, rekel bi, da je okoli 30. Ne vem, to bi bolj vedel Boštjan. Vem pa, da sem zadnji intervju naredil z Dominiko Valan Zupančič, gorsko tekačico, ki teče pod okriljem Salomona od lanskega leta in je po mojem mnenju zelo perspektivna, kljub temu, da je pot v tek, gorski tek, pa tek na splošno zanesla šele pred parimi leti, je zelo hitro nanizala kar nekaj odmevnih rezultatov. Zelo se mi zdi zanimiva njena življenjska zgodba, namreč ona je bila v osnovi posvečena konjeniškemu športu, preskakovanju ovir in tako naprej, ampak je potem doživela kar hudo nesrečo, ker je imela blazno srečo, da je sploh preživela, ker jo je namreč brcnil konj in je močno poškodoval tudi glavo in tako. In je v bistvu nekako v sklopu rehabilitacije, ne bom rekel rehabilitacije, ampak v tistem času, ko se si predstavljam, mora človek soočati tudi s psihološkimi posledicami, je odkrila tek tudi, začela s Šmarno goro in tako naprej. Trenutno dela pod okriljem še ene izvrstne tekačice, Lucije Krkoč, ki jo vsi poslušalci pa gledalci tvojega podcasta zelo dobro poznajo, sem prepričan. In mislim, da ima lepo prihodnost, no. Hkrati mi je bila ona zanimiva tudi zaradi tega, ker zelo odkrito govori o pogosti bolezni v atletiki in gimnastiki in podobnih športih, Vejo, o kateri se govori, ja, tako. kjer je teža zelo ključen element, anoreksiji in tako naprej. In temu, kako se je v bistvu ona s tem soočala, no. Tako da je bila krasna sogovornica. To je bil zadnji intervju. Več pa si preberite v najnovejši številki revije Tekač, ki prinaša še nekaj intervjujev, pa nekaj poročil s terena, potopisov, jasno, pa vabil, ja, na Ljubljanski maraton kampa. Ste že opazili, naslovnico res v modri barvi je kot midva danes. Ja, kakšen dober intro. Bo šel na Ljubljanski maraton, Uroš? Ne, letos ne bom šel na Ljubljanski maraton, nisem pravzaprav bil v tek, nisem več vpet toliko, da bi z lahkoto, bom rekel, presedlal iz kolesa na tek, ker deluje kar specifične skupine mišic. No. In moram tle povedati, da tranzicija iz teka na kolo je bistveno bolj enostavna kot s kolesa na tek. To vsako leto ugotavljam, ker pozimi tečem in potem pač presedlam nazaj na kolo. Imam pa neko željo, da bi si za 50. rojstni dan podaril inozemsko izkušnjo. Se pravi, da bi šel z mladeničem na drugi strani tega zaslona v New York. To bo leta 2028. Ja, super bo. Še čez eno olimpijsko obdobje, to bo leta 2028, ko bodo v Ameriki olimpijske igre, kar pomeni, da bo vse skupaj še bolj slavnostno. Lej, Uroš, midva sta zmenjena. Evo, te peljem. Ja, če bom še pri močeh, z veseljem te peljem. Res, jaz sem Najlepši. ravno, res, ravno sem se vrnil iz Berlina. Tako, čist en tak ponesrečen vic bom zdaj le priobčil, mi reče.
Tam nas je bilo kar veliko, več kot mislim, da 42 tekačev iz naše skupine, res vsi so prišli v cilj, vrhunsko je bilo, potem se hecamo, vsi malo poškodovani, jasno, ne, pa mi reče od teh, ki tudi kolesarje, teh zelo dobrih tekačev, mi reče, veš, kako se reče poškodovanemu tekaču, pa rečem, kako, pa on reče, kolesar, ampak, ne, tako da, dragi kolesarji, malo se, to je hec, to je hec, ne boste vzeli za res. Berlin, zakaj sem omenil Berlin? Ker to je zadnji maraton, če se ne motim, bil prav tam, sicer nekaj let nazaj, ampak Berlin, ta, bom rekel, monstruozni, sedaj tudi največji maraton doslej. Ne? Letos je bila ta rekordna številka postavljena v Berlinu, 54.280 udeležencev. Ja, je zdaj Berlin je nosilec rekorda med žensko elitno konkurenco in zdaj tudi po številu tekmovalcev moškega je imel pred leti. Kako si ti doživljal Berlin in zakaj Berlin, Uroš? Berlin se mi zdi v bistvu, mislim, zame je bilo to najprej, zdaj pač skušam sploh zaobjeti cel ta pojem, ne, Berlin. Ne, Berlin igra tako pomembno vlogo tudi zame, ker sem tam videl enega boljših koncertov tudi, no, v življenju, ki me je zelo definiral. To je bil Neil Young, zelo dolg nazaj že. In pravzaprav me to mesto nekako, čeprav sem bil tam samo dvakrat, prevzel s tako energijo, tako kot Ljubljana, no, nekako, kjer se počutim dobro. Tudi arhitekturno je nekje tam, no, bom rekel, je seveda vse malo bolj napihnjeno, ne, ampak je obvladljivo, no, tako, nikakor ni tako kot New York ali pa neke ta vele mesta, London in tako naprej. Za maraton sem se pa odločil zato, prav zaradi te njegove grandioznosti, ne, ker je pač res to tako, mislim, brez besed sem, no. In ko sem se pol tam znajdel in poleg tega prepričal še strica, ki je bil takrat star 64 let, da bi tudi on pretekel maraton in da bi skupaj naredili ta cel trip, se je res vse poklopil in so potem s pomočjo Marka Robleka stala na štartu berlinskega maratona, in je bila res fantastična izkušnja, no. Vsak, ki je bil tam, ve, o čem govorim. Tisti, ki še ni bil, si lahko samo ponižno želi, da bi tja enkrat prišel in odtekel to, razen če ima kakšno fobijo pred množicami ali pa da je pač ideološko zelo negativno nastrojen proti takšnim vrstam športnih udejstvovanj. No. Ampak vsak ima pravico do tega. Zame je bilo to nekaj najbolj posebnega, kar se tiče mojih javnih športnih udejstvovanj. Berlin je v primerjavi z ostalimi, recimo tudi petimi največjimi maratoni, majorsi na svetu, za Slovenca daleč najbolj dosegljiv. Ja, zelo blizu je, najlažje priti do četrtine, najcenejša je, hkrati pa zelo, bom rekel, tekaču prijazen. Ja, marsikdo bo rekel po tej zadnji izkušnji, ko je bilo, dajva reči, 10.000 tekačev več kot običajno v Berlinu in se je čutilo morda, da je to že na gornjem limitu, tudi vseh tistih zelo širokih zračnih aveni, po ogromno zelenih površin, ki jih presekajo, ne, malo preveč je bilo mogoče. Zdaj Berlin, kot ga poznamo izpred 5, 10 let, pa je tisti pravi 35, 40 tisoč ljudi, ki se uri pa pol potem spravi na traso. Idealne temperature, kaj pa izjemno berlinsko vzdušje, kjer se čuti ne samo športni duh, tudi kulturni, tako kot si dejal, ima zmeraj kaj za ponuditi. Jaz sem v 10-krat zdaj že tam in vsakič nekaj novega odkrijem. Ja, ne samo na maratonu ali pa ob njem, tudi v mestu samem. Tako da priporočam, no, slovenskim tekačem, ki bi videli en tuj maraton, pa se jim ne da čez lužo, pa se jim ne da dajeti žaklja denarja za to, da pridejo recimo v London, Boston ali v Tokio. Pojdite v Berlin, dokler je še tako blizu, pa dokler ima maraton, pretečete skozi Brandenburška vrata, za božjo voljo. Je, bom rekel, taka posebna spiritualna izkušnja zaradi zgodovine, ki jo pač nosi ne samo maraton, pa mesto, tudi zaradi tega, no, kar vam pol, bom rekel, na koncu vsa izkušnja da. Eno drugo vprašanje še, Uroš, greva nazaj nekaj let.
kakšno četrt stoletje. Zakaj pa se odloči 23-letni mulj, da sploh bo šel na maraton, recimo, in to v Ljubljano? Ni to danes pogosto med, bom rekel, 23-letniki. Ja, ne vem, kako je danes. Prepričan sem, da so še vedno fanti in dekleta teh starosti, ki jih to privlači, pa bom rekel, drive, ne, če se sposodim njihov izraz. Takrat je pač mene šport na splošno privlačil, ampak bom zdaj šel še korak dlje, ne, pa bom opisal to ozadje. Jaz sem pač celo življenje imel težave, oziroma že v otroštvu imel težave s prekomerno težo, se pravi kontra gimnastikom in atletom, ki se spopadajo z anoreksijo. Zato zelo dobro razumem tudi njihovo zagato, ne, ker izhajam iz svoje. In sem se potem v prvem letniku srednje šole, ko sem dosegel težo 117 kg, pač odločil, da moram nekaj začeti početi. Čeprav sem ves čas bil na kolesu, pa BMX, pa skejtal sem zelo intenzivno, pa tako. Ampak vedno sem nosil s sabo pač bistveno preveč kilogramov. To je pač ozadje drugje, predvsem v psihološkem smislu in tako naprej. Nepravilno, nezdravo družinsko okolje, bom rekel, v smislu nekih drugih vrst zlorab, ki jih pač otrok prevzame nase in se potem pač zavaruje psihološko preko prenajedanja tudi, no, in tako naprej. O tem tudi z lahkoto govorim, nimam težav. Skratka, ko sem kulminiral do tistih 117 kg, sem začel postopno teči prav s tem stricem, ki sem ga potem povabil, da greva skupaj teči maraton v Berlinu. On je imel namreč enega pudla, srednjega, in smo vsak večer, ker smo odraščali sem v hiši s dvema bratrancema in bratom, se pravi, štirje fantje smo bili in smo bili zelo živahni. In smo začeli zvečer sprehajati tega pudla tam okoli po viču. In potem je stric rekel, pa dajmo probati malo poteči. To je bilo, se pravi, jaz sem bil 15 let star. In pa smo pač malo potekli. Začelo se je to tako, da sem po 100 metrih verjetno nehal. Pa se je pa končalo s tem, da sem pač uspel preteči tisti 2,8 km dolg krog okoli današnjega Interšpara. Takrat je bila tam še žičnica, pa SCT, tale peskokop je bil, za ne peskokop, skladišče peska, z besom obče blada. Tako da takrat smo imeli en krog 2,8 km in takrat sem bil v bistvu jaz prvič pečen v šport oziroma v rekreacijo, bom rekel. Pa sem pa blazno si želel kolo, ker celo življenje sem neka stara kolesa vozil, ker ni bilo denarja, pa to so bili neki BMX-i, pa švasani ženski rog, bicikli, ki smo jih pač vsi uporabljali, pa kradli mamam in tako naprej. Foter se je tako nikoli ni vozil s kolesom. In sem si v bistvu v drugem letniku srednje šole kupil svoje prvo gorsko kolo, po katerega sem se odpeljal v Kranj, of all the places, ne? Ker so takrat v Merkurju na Jami imeli tudi prodajo koncesijsko rabljenih koles in je mama rekla, ker je pa delala v Merkurju v Ljubljani sicer, mislim, da tam prodajajo neka rabljena kolesa, pa boš za svojih 25 000 dolarjev, kolikor sem zaslužil s prvim dijaškim delom, mislim, da je bila omejitev neka, ne vem, kaj je bilo točno, sem toliko zaslužil in sem se sedel na bus, ne, in nazaj prišel s prvim gorskim kolesom na 18 prestav, Girardengo, Aquamarine modre barve, krasno kolo in potem sem začel na Rožnik se voziti s kolesom. Pa me je to pač tako prevzelo, da sem to svojo strast še poglabljal in v nekaj letih pač kupil malo boljše kolo. In potem začel pač malo bolj resno se z gorskim kolesom voziti. Kasneje sem pol prešaltal še na specialko in pol sem ugotovil, da je treba si glede tega tudi kakšno stvar prebrati. In ko sem se lotil še tega, sem ugotovil, da profesionalni kolesarji, seveda nisem imel nobenih ambicij v tej smeri, ampak da oni pozimi tudi kdaj tečejo, ne. In pol sem spet prišel nazaj na to, na tekaško strast do teka.
In začel to malo raziskovati, ker sem bil jasno do zdaj že v bistveno boljši kondiciji kot v prvem letniku. Sem uspel tudi več kot 2,8 km pretežiti in enkrat pač rekel, zakaj pa ne bi poskusil mogoče s kakšnim polmaratonom. Takrat je, to je bilo konec 90-ih let, je Ljubljanski maraton vzniknil in sem se pol pač pojavil na štartu 21-kilometrskega, prvega se mi zdi. Pa sem rekel, ma ja, pa sej, ali sem šel pa celo najprej na 42. 2001 pravijo anali, Ja, ja, da si bil na ja. 42-kilometrski razdalji. Tako. Fak, jaz sem šel najprej na 42, bolnik, pizda. Ja, Kolikor, točno. ja, to je to, In, poznam to no, zgodbo. in, ja, in sem šel kar na 42, v bombažni majčki, brez kakšnih posebnih priprav, sem rekel, iz kolesa. Mislim, tam, mislim, da sem konca avgusta začel malo teči in sem rekel, ma ja, se to. Pa Ker bo. takrat sem bil fizično kar kolesarsko kar pripravljen in sem se pač podal na ta izziv. Tam, takrat je šlo, takrat je bil v bistvu, sta bila dva kroga. In smo šli zadaj pri SCT bazi od zadaj, bizaren predel, tam pod vtik smo tekli in se spomnim, da sem nekje tam pri 25 kilometru prehtel eno gospo, ki je bila res videti pač izkušena maratonka in piči me smem njene, tako mislim, ona me gleda pa prav, se veš, da ima še kar dolg, ne, sem rekel, ja, pa se gre, ne. No, pa res se te bazi me ona prihti z pač lahkoto srnice, ne, in jaz tam že kreoslam potne srage soli na moji bombažni majici, okrvavljenje, bradavice in tako naprej, ne, pač all the way, ne. In sem se pač grenko nasmejal, če sem se sploh lahko in pač pretekal tist, v cilj tistega maratona s časom 4:09, če se ne motim. In od takrat naprej me je v bistvu to dodatno motiviranje zagrabil in sem se mogoče še malo bolj posvetil teku in pol od tam šel šele nazaj sistematično na 21 in tako mali kraški maraton je en mojih ljubših bil takrat. Mislim, tam sem nekje okoli ure pa pol tekel pol v roku parih let, no. Ali je zelo spodoben rezultat za kjerkakoli rekreativca, če so že pri tem, ja. Ja. Pa kaj pa vem, no. Nekako je šlo, no. Ampak moram pa reči, da to je bilo v času pred GPS urami, pred, oh, jaz ja. Sem vsakič gledal po oznakah ob cesti pa preračunaval med tekom, ne. Kar je dobro, ker te nekako dodatno zamoti, ja. Loh na 42 pol, no. No in pol, ko sem bil res pripravljen, sem šel odteč Ljubljanski maraton, zdaj pa kao na polno, ne, pa da vidimo, kje smo. Sej, če gre uro pa pol, pa bo šlo tudi 3 ure 42, ne. Auva, ne. In se spomnim, da sem šel pol res pripravljen v Ljubljano in sem prvi krok odtekel s časom uro 33, sem rekel, ja, zdaj imam pa še malo rezerve, ne. In pičim pol, mem Šubičeve, zavijem levo na Slovensko cesto proti gor Bežigradu in me tam nekje pri štadionu, ta starem, začne pač kriviti že itak, ne. Sem vedel, da sem pač pretiraval. Hkrati tudi folk kar naenkrat mirakulozno zginu v drugem krogu, nobenega nikjer več navijačev, v adrenalin popusti in se začneš pač intenzivno soočati s svojo bedo in utrujenostjo. Ampak to je krasen občutek, ne, ker pač res rastaš v tem, ne. Zdaj gledam, zdaj, v tistem trenutku pač si pa bogi, jaz sem nor, ne. Tako da, pol sem v cilj tega prišel, mislim, da vsem v relativno spodobnem času, govorim tako, mislim, da okoli 3:28 ali nekaj tazga, no. Sem se uspel sestaviti, tako da ja. No, ampak bom kar nadaljeval, ker sem že v tem elementu, tekaškem. Leta 2003 sem se pa odločil, da bi mogoče še malo nadgradil to, ne, in bi šel še kaj daljšega, ne, preteč. Na to me pa, k temu me pa nagovorila knjiga Dušana Mravljeta Neskončne ceste, če se ne motim, njegova neka avtobiografija, ki je spisal Boštjan Fon, če se ne motim. Ne, Marjan Raztreseni je bil tudi njegova prva knjiga, okay. Tako. Ta drugo je pa Boštjan Fon, ne. To drži, tako, ja.
Okay. Skratka, to knjigo sem prebral ne dvakrat, trikrat in takrat sem že kot študent delal v knjižnici in sem rekel, kako bi jaz to prišel do kakšne informacije v zvezi s tem. Ne? In sem pač vtipkal v brskalnik, ne vem, je bila Mat Kurja ali najdi.si, ne? Sem vtipkal Dušan Mravlje, ultramaraton in je pač Dušan Mravlje bil takrat zelo ambiciozen in je imel svojo spletno stran, ne? Kjer je bila pač navedena tudi njegova telefonska številka. Ne? Jaz sicer si nisem upal kar takoj poklicati, ampak sem mu pustil tam sporočilo, kar med komenti po mojem zametki forumaštva. In sem pač mu napisal, da me to zanima, pa da bi ga kakšno stvar prašal, če bilo kdaj možno in tako naprej. In mi je pač poslal kar privat sporočilo in sem ga poklical in sem ga obiskal v Kovarju, hudo pri Kovarju, ne? In sem ga obiskal doma in se je skazal za res fajn možakarja, s katerim so se kasneje kar nekaj podružila. In me je pa v bistvu on nagovoril, da bi se mu mogoče v začetku leta 2004, ko se je Slovenija priključila Evropske uniji in je on simbolično brisal meje Evropske unije, se pravi teku v, mislim, da štirih ali petih etapah od madžarske meje pa do italijanske meje dol, se pravi vključno z italijansko, je vsak dan pretekel nek ultramaraton, recimo, dajmo temu tako reči, no, razdalje so bile vsekakor nad 50 km, kar je nekje ta meja, ne, to boš ti bolj vedel. In sem sprejel ta izziv in sem odtekel v bistvu prvič razdaljo daljšo od 42 km prav z njim in z nekim Aldo, zdaj pa ne vem, kako se piše, gospod Italijan, ultramaraton, s katerim sta ona dva kar precej pretekla skupaj, na različnih tekmah okoli po celem svetu in ga je tudi povabil k temu projektu in smo pač mi trije pa še par lokalcev tekli iz Bovca do Goriških brd, to je bilo nekih 72 km. Pri čemer je bilo to tako, da je ta gospod Aldo, ne, zelo navdušeno začel s takim tempom, da je Dušan sam rekel, kva ti je kreten, ne, v slovenščini, men, kva je temu, je kreten, kva je ta nore, pa ga pobrali in valjda ga je pobrali, ne. Tega Alda je pobrali sicer kasneje ka mene, ne, ker mene pa že tam malo po 50 tam odrezali in sem potem se pač usedel v spremljevalno vozilo, ne, kjer sem pojedel dva lakotnik pudinga, ne vem, če se spomnite, to sta bilo v takih lončkih rjave in rumene barve, se pravi čokolada in vanilja, z liki Mikija Mustra, lakotni pri dogodični zvitorepca lakotnika in Trdonje. In sem pojedel pač dva pudinga in rekel, nač, zdaj pa tako, ali sem tle ostavil, ali bom pa šel naprej. No, in pa sem pa šel naprej in mi je uspel odlaufati še tist zaključni vzpon proti Goriškim brdom iz Deskel, oziroma, ja, Deskle, se zavije desno čez Sočo gor v Klance, ne, 3 km in potem priješ pač v Goriška brda in se spuščaš po tistih grebenih proti Dobrovam. In je bil res fantastičen občutek, to je moja prva izkušnja bila z ultraštvom. No. In me je kar za ene par let prevzel. Koliko časa si lizal rane po tisti prvi izkušnji, ne vrši si malo bolj na trdo hodil? Ja, no se jasno, ne. Naslednji dan sem etapo spustil, ne, in prepričan, da bom spustil še marsikjer dan teka, ne, na kar me Dušan pač pokliče, veš kva, mi gremo zdaj tlela iz Sežane dol do Gorice. Sem rekel, ja, nič, pa pa pridem, ne. Ampak nam mogo cele laufa, ja, kakor boš, no, pa sem pa pač skratka, sem se jim pridružil v Renčah, se mi zdi, tam nekje in tekel z njimi okoli 20 km v Novo Gorico, ker se nam je takrat v zaključku, ker Nova Gorica bi v bistvu je bila zaključna etapa, kjer se nam je pridružil takrat tudi, mislim, da je bil, ali bil iz Brusla, ali bil Erwin Foray, ali Erwin Foray, ja. Tako, on tako, je zmer tekel z zastavo, tudi na lanskem maratonu, ja, in čist med klic, pa prosim, potem nadaljuj, jaz potujem zdaj v Skopje na maraton, ki obstaja zadnjih 15-20 let in kdo je bil tam bil eden glavnih pobudnikov za ta maraton, ja,
ravno ta veleposlanik, ki je bil takrat tam Erwan Fore, je bil tisti, ki je dal iskrico, da so lokalci to začeli organizirati. V Ljubljani se ga kdo spomni izpred 15-20 let. Ja, možakar, bom rekel ta, korpulenten sicer, ampak z zastavo zmeraj na maratonu in zelo z sivo brado, zelo prijazen možak. Izvoli. Nič, no, takrat sem pač pretekel v cilj, bila je res lepa povorka, tam so pred občino zaprli cesto, mi smo pač noter zavili, jasno, Dušan, Fore, slovenska zastava, mislim, da mogoče je celo Jelko Kacin takrat prišel zraven še, skratka, medijsko je bilo to kar lepo podprto, no. Vse, česar se Dušan lotil, je pravzaprav imel nek medijski odziv, ker se je on relativno dobro znašel in je bil v bistvu tudi nekako zaposlen, se mi zdi, na slovenski športni enoti slovenske policije, poprave, če se motim, ali pa vojne, policije. Skratka, tako kot so bili takrat, recimo Jure Robič in tako naprej, no. Pa so še danes vrhunski športniki. No. In je to šlo nekako z roko v roki in znal si je sponzorje zrihtati in mislim, da je tudi argumentirano jih znal pač popeljati v svoje projekte. Če se že pri Maroletu, je treba poudariti, da je bil on fenomen v slovenskem športu prav poseben, za razliko recimo Martin Strel, drug karakter. Dušan Mravlje pa je znal prodati, rečemo temu tako, svoje podvige. Bil je, rekel, ne, in prepričljiv, imel je argumente in rezultate, s katerimi je pri svoje prodajne, rekel, prijeme lahko podkrepil, pa očitno ne samo zase, ker je bil potem tudi še menedžer, kot vem, Brigitte Bukovec, in še kakšne druge športnice, pa športnika, no, tako da on je takrat morda za slovenski šport tek, ne samo za ultramaraton, naredil več kot marsikdo doslej. Res, bom rekel, ultramaraton v Sloveniji je spet v porastu, je vroča roba, imamo veliko špartatloncev, balatoncev, badwater tekačev, ampak, bom rekel, poplavi vseh športov se morda vse skupaj malo zgubi, no takrat smo vsi na recimo Siolu pritiskali F5, ko smo ga spremljali na teku čez Ameriko ali pa na Badwaterju. Predstavljate si danes, Uroš, predstavljate si danes, da bi bilo na prvi strani Siola nekaj takega, pa ni to Pogačar ali pa Roglič ali pa tako naprej. Ja, jaz mislim, da gre tukaj razloge iskati mogoče v kontekstu medijev. Ona je namreč takrat je bila zelo dejavna revija Polet, ne? Potem je bil klub Ekstrem Novice, ki je bil takrat, mislim, da na pobudo Primoža Kališnika, se mi zdi, osnovan. In so imeli tako tekaško sekcijo kot kolesarsko, kjer sem že prej omenil, recimo, Jureta Robiča, ne? In je nekako bila to neka platforma, prek katere se je dal priti do potencialnih sponzorjev, ki so videli v tem neko priložnost. Ne. Danes v bistvu je ekstremno težko, razen ljudi, kot so recimo, ne vem, zdaj bom kar na pamet ustrelil iz sveta teka Luka Kovačič, ne vem, Salomonov tekač, mislim, da je, ali kakorkoli. Pač to Red so Bull, neki ja, tako je. Red Ja. Bull, ki dosegajo pač neke v celo mednarodnem smislu, recimo, dosti relevantne rezultate, ampak to gre vse na social media. Ne? V bistvu tekač kalibra Dušana Mravljeta ali pa kakorkoli danes v bistvu res ne bi imel možnosti za tak razcvet, kot je bil takrat na podlagi, na račun medijev. No? Ja, moram vprašati Dušana. Že dolgo nisem videl, če je njegov TikTok kanal pač raste, oziroma kaj dela na tem, ne specialno. Malo sam se hecam, jasno seveda, imaš prav, zdaj sva se dva možakarja srednjih let, še 50 nisva, pa se pogovarja o prazgodovini slovenskega šteka in športa, tako kot joj, ko smo bili pa mi mladi, ja, je bilo pa vse drugačno. Je bilo res, no, sam si spremljal razvoj ljubljanskega maratona na način skozi lastne oči, pa skozi lastno participacijo, tudi jaz, pa lahko rečeva, da se je zadeva spremenila, ampak brez neke zagrenjenosti pa sentimenta, a ne, so tudi danes pač vpeta v to sceno, pa jo jemljeva tako, kot pač je, a ne, in jaz sem najbrž tudi ti vesel, da se poraja kljub konkurenci, rekel, športov tam zunaj, toliko in toliko novih tekačev vsako leto in da ta šport raste in se razvija na vse konce. Recimo trail tek prakticiral, najbrž si ga, pa se mu ni reklo še trail tek, oziroma kakšno imaš afiniteto do tega načina gibanja. Mene zelo všeč. Jaz
v bistvu sem ogromen teh, ne bom rekel treningov, ker zares nisem treniral, ne, ampak ogromen tekov sem v bistvu naredil, razen, ker sem delal recimo kakšne intervale, pa za hitrost in tako naprej, v gozdu, ne, po teh enoslednicah. Tukaj blizu mene sta pač ne samo Rožnik, ampak tudi Klobuk in Polhograjski Dolomiti. Velikrat sem šel recimo do Kurirčka tam nad Podutikom, to je nek kip Kurirčka, in se pol uspel na Toško čelo in naprej do Katarine in Svetega Jakoba, oziroma če sem imel res zelo dolgo, sem šel potem na Grmado in naprej na Tošč pa nazaj. To je recimo ena taka tura, o kateri sva se pogovarjala tudi nekoč s profesorjem, kaj pa že on, z Difa. Škof, Knap, kako? Škof, Škof. Ja, Škof, brat, doktor Škof, ja, ja. Doktor ja, Škof, z njim sva se pogovarjala, z njim sem imel tudi intervju, krasen, res zanimiv človek, poln izkušenj tekaških in nasplošno, ne, življenjskih, svetovljanskih, in sva se pogovarjala o tem, če ima kakšen omiljeni teren, ne? In mi je v bistvu točno to razlagal. On sicer rekel, da gre z avtom do Katarine, do Topola in potem od tam na Tošč in nazaj. Ne? Tako da to so res krasni tereni, pravzaprav ne rabeš sploh v avto se sesti, pa si v čist drugem okolju. Se strinjam, mi je zelo blizu, sem pa kasnej, ko me je ta ultra žilica še bolj držala, polka sem začel pisati tudi leta 2011 za tekače. Recimo prvi intervju, ki sem ga sploh naredil v življenju, je bil intervju z Borisom Ivanovičem Zajcem, ne? In pol en naslednjih je bil z Davidom Kaduncem, ki je takrat v tistem času kot prvi Slovenc pretekel v Western States, in to v zelo zavidljivem času. In on je bil v bistvu čisto sekan na to, na ta trail tek. Če bi recimo iskal nekoga, da bi ga poimenoval pionir trail teka v Sloveniji, bi to sigurno bil David Kadunc, a se strinjaš? Mislim, tukaj ti Evo. Se podpišem pod to tvojo izjavo, prav gotovo. Ja. Tako da mi je zelo v bistvu blizu to, no, in takrat sem seveda na to famozno knjigo McDougall, se mi zdi, ne, naletel in jo prebral in odkril Scotta Jureka in vse te like. Jaz sem bil potem, še najbolj me je pripričal pol Anton Krupička, to je en Američan, ki je zelo šel back to roots, kar se tega pristopa tiče do trail teka, in cela neka ta generacija ameriških tekačev, ki so bradati in obuti v minimal shoes, tekel po tistih skalah Rocky Mountains, in me je to v bistvu ful prevzel, no. In sem pol nekaj časa tako kar malo ignoriral ta cestni tek. Tako da v bistvu to so se, pa še zdaj spremljam, moram reči, da v bistvu v zadnjih letih pol jasno Kilian Jornet pa vsi te, ki še danes tečejo, recimo Remy Bonnet, Jim Walmsley, recimo on je men genialc, ne. Mislim, vse so mi te avtistični liki, ne. Ki so res, ne, to je res, moraš biti pač tak človek, ne, moraš imeti tak psihološki nastavek, teh stvari pač ne moreš se lotevati na drugačen način, ne. In oni pač to grejo to noter in pač tečejo take brutalne čase, in ampak hkrati pa vsem tok povezani z bistvom teka, po mojem mnenju, no. In to je ta izkušnja samosti, lastne identitete prek fizisa, ne. To je meni fascinantno, zato ker ne gre samo za to, da ti tečeš čim hitreje, pa pač treniraš, da všteko čim hitreje. Neizogibno je tle soočenje samim sabo, ne. In absolutno potem tudi preseganje, če hočeš karkoli doseš, ne. In to se ti dogaja že med treningi, kot pol kasneje med na daljših tekmah in tako naprej. In zato, v bistvu, če zdaj skleneva to so celo pripoved, tudi pozdravljam na nek svojevrsten način, ne, to množičnost v ultra trail tekih, ki so zelo zanimivi očitno za rekreativce. Sicer nisem prepričan, mislim, da vsem ljudem manjka malo kritične distance, preden se prijavijo na res kakšno ekstremno dolgo preizkušnjo, ker to lahko dolgoročno res pusti ogromen posledic. Ne govoriva o teku na 21, niti na 42 km,
ampak o teku na 100 in več kilometrov, ne govoriva o 100-milerjih, tiste sploh bolenca. Ampak ne vem, delal sem recimo intervju z enim fantom iz Trbovelj, ki se je lotil 110 kilami na pas mater, kot se je on izrazil, teka po Istri 160-kilometrskega in je bil pol jasno še pač pri Kroslovju cilj, ampak pol je bil pač pol leta dejansko tako poškodovan, da se skoraj ni mogel premakniti. Tukaj se mi zdi pač vsem neka zdrava pamet tista, ki more tle vmes stopiti. Drugač pa se mi zdi to v smislu odkrivanja tega oziroma približevanja svojemu bistvu, se mi zdi to krasno. Lepo si tole pripeljal od začetka do konca. Mislim, da temle, da lahko 10 minut govoriš o eni temi, jo razvejaš na 27 koncev in potem zaključiš tam, kjer si začel, lahko parira samo Slavoj Žižek. Ja, samo on se sla, pa ga noben več ne razume. Ti si pa Ja, tako lepo. problemi so, ne? Recimo, če govorimo o smislu hopedije, ne? A si imitator tudi kdaj, no? Ali samo se malo hecaš takole v uspod? Ne, imitator sem samo, ko imitiram imitatorje. Imitirati imitatorje znam, ker imam pač dosti dober posluh, pa to me zabava. A ja, no, prej nisem zaključil, recimo. Danes imam jaz uradno poklic samozaposlen v kulturi, ne, kot igralec. Ne. In v bistvu to je prišlo od tega, ker sem od leta 2004 naprej delal v tej sinhronizaciji risank kot igralec. Potem sem pač prišel v vedno zahtevnejše projekte, dobil par nekih glavnih vlog v teh celovečernih risanih filmih in jih kasneje začel tudi režirati, kot si že sam omenil. Ampak hotel sem napela to na to temo, da v bistvu imam posluh in znam glumiti, audio glumiti, ne. Fizično igralec nisem nikakor. In da znam imitirati pač imitatorje. Nisem pa človek, ki bi šel in sam skinil Marka Robleka in ga predstavil na Radio Gaga, recimo. Ja, očitno nisem dovolj poseben, ne, da bi se me dalo tako na tako enostaven način imitirati, žal, ali pa še k sreči, a ne, saj se že dosti ljudi dela norca z mene. Hecam se, kar dejte se, Pa ne, jaz pa se se tudi. Se, to je v po bistvu mojem bi se te pohvala, hočeš dal, ne. reči, a ne, se, to je v bistvu kompliment, če nekoga imitiraš, v bistvu, a ne, da je dovolj pomemben, da ga vzameš Ja. v obzir, če so že pri tem, je tako. Se Ja. tebe bi se dal, veš, ti imaš nek tak specifik, babaš, v bistvu, si tako dozvod, pa tako, pa še vage trija, tako, v glavu sem za tekača začel pisati posel, v glavu, tako da dosti narediš, da je tudi zdrav, ampak tega tudi ne veš, ne. Skratka, bi se te dal, tako na No, prvo. ukolikor bom, ja, zdaj vem, zadnjič me je najin skupni kolega Jurej Roman klical, če bi nekaj delala za Ljubljanski maraton, za radio, pa sem rekel, ful sem zaseden, ampak Jurej, ker si ti naj ti bo, ampak zdaj vem, da imam alter ega, to je Uroš Buh, ki me bo poimitiral, vse na radio ne bodo vedela, ne, pa povej tisto, kar bi jaz itak povedal, se več ali manj, vedno samo ponavljam, pa dodajam še kakšno krilatico več noter, zato da to, drage dame in gospode, poslušajo, super, mislim, super, in kako veš, ti imaš z igralci opravka, ja, veliko, ampak igralci igralca že prečite najbrž, ne, jaz ga ne bi mogel, kako veš, da igralc igra tudi v neki medosebni komunikaciji, kdaj je pa avtentičen? Ah, to v bistvu razviješ, ta instinkt. To zelo razviješ. Kaj pa vem, no? Zelo specifičen poklic je to, s čemer se ukvarjam. Recimo v smislu sinhronizacije zdaj, ker gre, ni klasično igralski nastavek, ker igralec namreč v gledališču ima telo, s katerim operira, pa ima seveda jasno glas, ne? In skozi ta dva audio-vizualno, v bistvu skozi oboje ven prihaja neka čustvena situacija, ki jo on hoče portretirati, slikati občinstvu, ne? Jasno interakcij z drugimi in tako naprej. Tukaj je pa v bistvu zelo specifična zadeva, ker je pač igralec nima telesa, ne? In mu naenkrat oduzameš telo in ima samo glas, ne? In recimo sem delal s kakšnimi vrhunskimi igralci, ki preprosto
niso uspeli narediti tazga, tako kvalitetno tega prehoda za mikrofon. Ne. In Zanimivo. pač enostavno niso bili dovolj avtentični, ne, ker jim je manjkal gib, manjkal jim je telo. Pa tudi če so sam namer, a veš, če gledaš kakšnega zelo dobrega igralca, zdaj takoj bom vsekal Loto Švarec, recimo, on se je postavil na oder, njega samo vidiš, si v bistvu točno tam, kjer on hoče, da si. Po pa še spregovori, ne, pa si pač pečen. Ne. On je bil recimo krasen razbijač Ralf, ne, se ga spomnim z ene vloge. Pa tako, to so res vrhunski igralci, s takimi ljudmi delati, mislim, skoraj jih ne rabiš v bistvu usmerjati, no. Bolj moraš paziti na to, da slediš kontekstu, risanke, ki ga kot režiser pač poznam vnaprej, da štima prevod, da je smiseln prevod, ker včasih pač to so kompleksne stvari, ne, ker je to le celovečeren film in včasih ameriški humor, recimo govorim ameriški, zato ker so večino teh celovečercev risanih filmov prihaja iz Amerike. Včasih ameriški humor težko prevesti v slovenski jezik pa v lokalni prostor. Ne. In pol prevajalka ali pa prevajalec pač mogoče konteksta ne zadanejo in ga moraš pač ti malo Izpiliti v prilagoditi. bistvu. Okolje, ja, tako je. Zdaj si pa eden treh vplivnejših ali pa treh prepoznavnejših režiserjev teh sinhronizacij, sinhroniziranih risank pri nas. Mislim, da je poleg tebe še Kuntner, ja, vsi poznajo. Kuntner enkrat dejal v enem intervjuju, da pač pohvala, da so sledile pohvale, recimo iz nekega studia, ko so poslušali, recimo, potem sinhronizirano verzijo, da so ugotovili, da je boljša od originala, oziroma da je nek igralec, neko žival, nek lik, ne vem kaj, z glasom bolje zadev, da se je slišalo bolje, čeprav oni niso tega razumeli, kot pa recimo, ne vem, en Chris Rock ali pa kdo drug tam, ki je že, bom rekel, več tudi tega. Mislim, to pomeni, da je slovenska sinhronizacija na zelo visokem nivoju, da se res vlaga v to, da so risanke ne po rusko ali pa po nemško pač prebrani teksti, ne. Ja, za začetek moram reči, da če so prej govorila o pionirjih Trailteka, lahko govorijo tudi o pionirjih sinhronizacije celovečernih risanih filmov pri nas in to je zagotovo Jernej Kuntner. On, poleg tega, da je izvrsten komik oziroma se blazno dobro znajde v bolj humornih vlogah, je ekstremno dober sinhronizator. In najbolj logično, po mojem, je bilo, ko so iskali leta 2004, ko so bili prvi The Incredibles, se mi zdi, režiserja, oziroma ne, tiste je bila Tijana, da so pač Jerneja kontaktirali, ker je res mojster tega. Zdaj, jaz sem se pač tudi od njega večino stvari naučil, to absolutno priznam in bom skozi z lahkoto in veseljem povedal. Tukaj je mogoče stvar, ki jo moram poudariti, ne, ker sva že prej govorila o tem, da jaz imitiram imitatorje, da to znam, ne. Tukaj gre za podobno stvar. Chris Rock, recimo, naredi vlogo brez predstave o tem, kako bo risanka v resnici na koncu narisana. In on v bistvu zaigra vse skupaj. Mi imamo pa potem, ko vidimo že končni izdelek, kot neke vrste imitatorjev pač možnost to dvigant mogoče, če nam uspe s pravim pristopom, kar je Jerneju sigurno z lahkoto uspeva v določenih situacijah, to še dvigant pa prevesti v naš prostor. Ne. Zato mogoče kakšna stvar izpade dejansko celo boljš, ne da bi odvzel kredibilnost izvirnih ustvarjalcev, ampak pač enostavno je pač posledično lažji neko stvar, ki je že narejena, popraviti pa nadgraditi, kot pač izhajati iz nule pa si nekaj izmisliti dobrega. Ampak to so danes toliko detaljne stvari, da recimo, ko gledaš, mogoče samo še to za zaključek o teh sinhronizacijah, ko ti danes gledaš v bistvu mimiko obrazno risanih likov, vidiš dejansko usta v nulo, ne? In v bistvu ne moreš več
niti otroka okol prinesne. Zato mora biti to tako dobro narejen, da tudi slovenska beseda Se skozi usede. angliško Aha, se, ja, tako beseda. razumem. Ja, ali. Moramo paziti in na metrum, in na samoglasnike, in na izbiro, predvsem a samoglasnikov, ne? Odpiranje ust, ja. In hkrati še na prevod, da pride pač ven tisto, kar pač mora priti ven. Tako da. Izjemno delo, izjemno delo. Imate kakšnega novega opaci zdajle? Jaz zdaj končujem eno risanko Ten Lives. To je v bistvu mi je všeč delati občasno kakšen neodvisen projekt. Letos sem naredil Kung Fu Pando spomlad, potem sem še eno independent naredil, pa zdaj le končujem še eno independent. Govorimo o projektih, ki niso hollywoodski, oziroma ki niso franšize. Se pravi, ki niso pod okriljem Paramounta, Disneya, Universala, Sonya in tako naprej. To so glavni ti makerji, ne? Playeri, ustvarjalci, studiji. Pa imaš pa independent produkcije, ki so prav tako pač top shit, kar se tiče tega, kako je narejen, budžetov in vsega skupaj, ampak ne ciljajo, vejo, da to ne bo prišlo, da ne bo launch istočasno in v Cineplexu in v LA-ju, ne, kako se dela s največjimi studiji danes, ne, ampak se pač mečkan malo bolj low scale vse skupaj dela. Ten Lives je risanko enemu mačku, ki ima 10 življenj in se potem vsakeč vrača kot druga žival. Maček je pa pač histeričen, no, či, fenomenalno je. Ko režiraš, pač ne moreš tudi igrati zraven, oziroma sinhronizirati, ali pač, oziroma reče drugače, kje je tvoja najbolj prepoznavna vloga, ki si jo sinhroniziral v slovenskih risankah v svoji karieri? Pa težko bi rekel, ker mi je vsaka Ali pa dal več nekaj njih, no, drugega. mislim, tiste, ki so Ja. bile res opazne, gledane, in bo zdaj nekdo, ki je to gledal, pa smo vsi praktično gledali vse te glavne risanke, rekel, pa to je bil Buh, pa. Lahko bi vedel, ja. Ja. Za otroke, za tiste, ki imajo mlajše otroke, ki gledajo risanke na Nickelodeonu, Pop TV in tako naprej, me ziher najbolj poznajo po vlogah v serijah Blaze and the Monster Machines, ne? Pa Tačke na patrulji, recimo, ne? No, Prva so pa ta. tačka, Ja. to mi deli, vedel V sem. tačkah sem že 10 ali 11 sezon Kužek Bron. Pri Blazu sem recimo Blaze. Kar se tiče celovečernih, sem jih ogromno naredil. Prva moja večja, ki sem bil izbran na kastu, je bil Medved Pu, kjer sem igral Puja. Takrat se mi je v bistvu to malo bolj odprlo. No. To mislim, da je bilo leta 2012, če se ne motim, s temi glavnimi vlogami. Drugač pa zadnjih časov, kaj pa vem, ima veliko tega. No. Zdaj bomo bolj pozorni na odjavne špice, ja, tudi sinhroniziranih risank, ja, pa iskali mi Uroš Buh. Uroš Buh. V špicah pa tega mislim, da v Ne? Sloveniji mislim, da ne povejo. V kinih absolutno ne. No. Ne Na vem, zakaj. televiziji sem že videl, no, na televiziji sem Tako že je, videl, ja, ja. tako, V tako, fajn. kinu pa v bistvu ni ta praksa. Ja. Ne. Uroš, med tekom oziroma na kolesu, kdaj poslušaš muziko? Neko obdobje sem imel, ko sem tekel s slušalkami, ampak sem ugotovil potem, da me moti, ko vsakič, ko se udarim na tla, ti mečkam pač top udarec, slišiš malo bolj intenzivno skozi hrustanc le v ušesu in mi pol to ni bilo več všečno. Tako da načeloma v bistvu kar brezno. Sem pa tudi na kolesu nekaj časa malo podcaste, sploh pozimi poslušal. Ko imam take slušalke, da če recimo avto prihaja z večjo glasnostjo od zadaj, mi slušalka pač Aha. zmanjša to glasnost, to, da vem, da je nekaj. Ampak ni priporočljivo. Na kolesu sploh ne, na teku, ajde, posebej če ste tam, kjer ni prometa, tako da ja, paste, ne priporočava poslušanja glasbe in podcastov na prometnicah ali pa v gužvi, zato da se vam ne bo kaj zgodilo. Če tole poslušate, poslušajte varno, seveda. Če pa ne poslušate podcasta za gre za tek, vam bom pa zdajle jaz dal par predlogov, kaj si lahko zavrtite, zakaj namreč, ko sta se z Urošem menila za tale podcast, pa sem mu rekel, kaj v sredo,
Pa je rekel, ne morem, imam vajo z bendom, pa sem ga v četrtek, imam vajo z drugim bendom, kaj pa v petek. Ja, tam imam pa nastop s tretjim bendom, ne? Pa sem rekel, za božjo voljo, ne? Kako ti to sploh vse rata, potem da seveda sem še pogledal njegovo diskografijo, ne? Zdaj poslušajte zdaj to, ne? Začel je pri zaklonišče prepevati, tam je bobnov, to vsi poznate, potem pa same babe, ja, etno, na 3-letno kolobarjenje s praho, Josip Brass Band, Nenad Krilju, ja, to se bere v dveh besedah, ja, to je bil rock, pa romanca, vse smo pa pri jazzu, pa pri klasiki, pa avtorska glasba, enostavno buh, pa gotovo sem še kaj pozabil, mislim, Uroš, ti si žanrsko, bom rekel, nepredvidljiv, oziroma delaš praktično vse, samo narodno-zabavne glasbene. Ja, kaj pa vem, tako kot me v bistvu nekako v življenju stvari mnogoplastno privlačijo, me tudi pač v muziki, ne? In ko sem v osnovi sem sicer bobnar, ne? Začel sem leta 93 bobnat in potem sem leta 94, malo pred 16. rojstnim dnevom začel igrati s tem prvim bendom, Zaklonišče prepeva, ki si ga omenil. To je bilo v bistvu prva izvedba nekega legendarnega srednješolskega festivala Vič Stok v Ljubljani na gimnaziji Vič. Tako da tisti je bil moj prvi nastop z njimi, pa so me pač povabili, če bi začel z njimi igrati. Oni so bili iz Gorice. In sem se začel vsake 14 dni voziti kot 16-letni mulc v Gorico z avtobusom, kjer smo imeli pol čez vikend vaje v Dobrovem, v Goriških brdih, kjer je kitarist živel. Pa smo kasneje prenesli vse skupaj v Ljubljano, prestavili in z njimi sem igral do leta 2002, pravzaprav vse te največje uspešnice, kakorkoli. To je bilo zelo zanimivo obdobje, ki me je v bistvu dosti definiral, mi dal ogromno enih izkušenj, ampak hkrati sem ugotovil tudi, da je to čist premalo v smislu tega, kar lahko glasba mi ponudi, ne, in me je začel pač vzporedno s tem zanimati kup enih drugih žanrov in tudi kako bi se izpopolnil še kaj v smislu igranja. Začel sem študirati pod vodstvom Radka Divjaka, malo bolj jazz. On je takrat še igral pri Big Bandu RTV Slovenija in sva se dobivala v studiu 14, ki zdaj že, mislim, da je 10 let gradbena jama, na žalost, na radiju. Upam, da bojo to zrihtali. Ja, pač. Skratka, to, pa sem pa, že ko sem začel bobnati, sem se naučil par osnovnih akordov. Tisti, ki je kitarist, bo vedel, osnovne petke sem se naučil na kitari porjeti, tako da sem znal zaigrati kakšne bitle, pa kakšno nirvano, ki mi je bila pač v srednji šoli zelo blizu. In začel zraven tudi prepevati in potem sem začel zelo malo tudi svoje stvari pisati. Na kar sem fast forward po parih projektih in platah in bendih odkril v bistvu, da moje ključno poslanstvo v muziki, če sploh lahko rečem ključno, da je mogoče bolj glas tist, ne? Pa neko avtorstvo. Tako da, če me vprašaš, kjer je moj najljubši inštrument, bom rekel glasba nasploh in glas. Tako da, še vedno pa pač pišem. Ne predstavljam si, da bi bil samo izvajalec glasbeni, no? Ker se mi zdi, da 24 ur na dan razmišljam o glasbi, skozi glasbo, tudi ker pač hodim ali pa tečem, imam največ idej in si jih potem recimo v 45 minutah, ko tečem, toliko razvijem, da pridem domov in takoj voice recorder stisnem in grem potem pač v svoj studio in probam kaj posneti in kakorkoli, no. Tako da ja, dost o muziki. Težko bi, žanrsko bi rekel, da se ne opredeljujem. Vse me zanima, daleč od tega, da sem tehnično nek virtuoz ali kakorkoli, ker vem, da so ljudje, ki si res zaslužijo te nazive. Igram pa pač par inštrumentov, ampak vse to, da zadoščajo tem potrebam mojega glasbenega udejstvovanja. Multiinstrumentalist, pravijo zate, Pa si. ne maram tega, jaz nisem multiinstrumentarist. Še enkrat. Igram bobne relativno dobro, igram kitaro toliko, da
tako da shendlam te svoje stvari, malo igram klaverja, tako da shendlam, pojem kar v redu, kaj pa vem, no, težko bi pa rekel, nikakor pa nisem. Multi-instrumentalist je bil recimo Princ, ne, ali pa Boštjan Gumbač, no, če smo pri tem, pa tako, to so multi-instrumentalisti, po mojem mnenju. No, no okay, se, skromen si tudi, ampak jaz sem te užival, imel prožnost enkrat videti v Kranju, ker sem še živel v Kranju, takrat si z, mislim, da sta bila Buh pa Ugo, nekaj tazga, sta imela en nastop nekih milozvočnih melodij, no, ampak ne, vseeno si fascinanten človek, ker te je srečati na ohcetih, ne, ker do 3 zjutraj skrbiš za Štimungo, ne, pa z Josipom Brasom ne žigate, pa ti si še seveda moderator, ne samo frontman, ne, videti te je, paste to zdaj, na šansonu, ne, ker prepevaš pač šansone, točno, ali pa na slovenski popevki, ne, ker svoj komad ob spremljavi simfoničnega orkestra tako, pa svojo baretko pač tako lepo zažguliš, ne, mislim, kakšen razpon, res noro, ne, da se najdeš vsem tem in da lahko tudi, se pravim, najdeš svojo smer v nekem vsakem žanru posebej, da ni, rekel, vse skupaj ena mišunga ali pa en preplet vsega, pa na konc nimaš izraza. Se znajdeš v rekel hard roku ali pa v šansonu. To se kar znajdem, ja. Tudi recimo prej si omenil ta na 3-letno kolobarjenje s Praho, to bravo, je tak ja. Najin punk duo projektič, ki sva ga zastavila z Juretom Novakom, ki je sicer performer pa gledališki režiser, zdaj le bodoči direktor Cankarjevega doma, no, če smo že pri tem. Sem vsak umetnik na koncu prostane med nekimi funkcionarji. Ja, ja, ne, recimo ta band mi je zelo blizu, ki je čist kontra mnogim drugim zasedbam, kjer delujem. In me, sploh, ko me ta njegova Juretova neposrednost, surovost, v bistvu me na nek način privlači in sem rabil v bistvu več časa, da sem se adaptiral na to, kot na nek jazz, ne, ker je v bistvu tako brutalno pa iskreno, no, ampak tukaj greš v bistvu res, ko bi rekel, s švicom noter, ne, recimo prej si omenil Romanco, ki pa bistveno bolj jazzy in tako, tam so pač muzičari tako, da berejo note, vsi so izobraženi, študirali v tujini in tako naprej, ne. Zdaj, če bi rekel, da imam tle 2 skrajnosti, kaj mi je bolj všeč, se ne bi mogel izreči, ne. Absolutno mi je pa všeč vse to in ta cel diapazon pestrosti, no. In se dobro počutam, no. Tako da se ne mislim, ne vem, zakaj bi se človek omejeval, no, v življenju na ta način. Jaz mislim, da če je nekdo dober zdravnik, družinski zdravnik, pa hkrati tudi razume osnove nefrologije, ne, če zdaj grem čisto v neko drugo smer, zakaj pa ne bi si dovolil razmišljati vsaj o tem, ali pa mogoče kdaj tudi kaj drugega se izobraziti. Tako, no. Razmišljam, da ne, en dan si napisal vers, če je to tvoj vers iz komada besede tisočih, ne razmišljaj, kaj ti je, raje ostani bolan in tako naprej, ne, naslednji dan imaš ohcet, ne, Ja, to pa je, tukaj pa moram uskočiti, ker to je pa zelo težko, v bistvu, mene bilo, zdaj sem navezal na te ohceti, ker sem namreč letos, za novo leto se odločil, da ne bom več tega počel, ne, ker je bilo pač preveč, mi smo v roku, mislim, da enih 8 let postali najbolj zaželjen pop poročni band, ne, in enostavno smo oddelali več kot 20 porok na leto in eventov še poleg tega in vse živo in je, to je preveč tega, no. In ne moreš, jaz ne morem preklapljati v bistvu od tega, da se zjutraj zbudim, delam jogo, grem laufat, grem v studio delati risanke, imam pol vajo z Juretom Novakom, ne, in grem zvečer pol pač do 2 zjutraj. Nimam nič proti tem, razumem vse te nastavke slovenskega poročnega slavja, ne, ampak enih zjutraj ne rabim več slišati pijanega svata. A ti, daj nekaj carine,
Ne moreš to. Ja, mislim, če to ni pohvala za tvoje delo, če si rekel vse svojo kariero, pa tudi ne vem, kaj je. Da nekdo prepoznal tebi, a ne, potencial, da bi zapel nekaj v Severine, mislim, to je pa Ja, ne. ultimativno, ultimativno. Poleg tega, da vse to delaš, a ne, imaš seveda še partnerko, imaš še hčer, seveda vse, ki tole poslušajo, do semle, že slabo urco pa pol, zanima, kako Uroš Buh vse to spravi v teh borih 24 ur, a ne? Poleg vse energijo, ki jo moraš vložiti v to, v neko kreativno delo, v to, v neko menjavanje ritma čez dan, če so že pri tem, pa na vendarle moraš priti domov, se moraš ukvarjati z družino in moraš biti tudi tam, vsaj delno prisoten mentalno. Ja, najprej naj povem, da to v bistvu zdaj govoriva zelo skoncentrirano o tem, ne. Vse te aktivnosti, dejavnosti razvija človek v nekem obdobju zadnjih 30 let praktično, ne. Tako da do tega ne prideš čez noč, pa pač, če vztrajaš v neki stvari dovolj dolg časa, si lahko še toliko netalentiran, pa ti bo pač na neki točki uspel, vsaj malo, ne. Evo, Zdaj... poglej mene. Ja, vidiš. Ja. Prišel sem do 1000 naročnikov, brez, mislim, 1 evra v glase. Se morate misliti. Jaz mislim, da ljudje, ki te poslušajo, pa poznajo, vejo, da si ti sposoben vsaj za 1000 evrov na tako oddajo zaslužiti in da so zaradi tega tudi s tabo in smo vsi tudi s tabo še zdaj. Malo Na bo tem mal bo mestu se še za ti. počakati, malo bo še za počakati, ampak Ja, ko bom zaslužil prvi 1000 na oddajo, vabim vse, ja, v Ljubljano k šestic na deci rdečega. Tako, ja. Izvoli, ampak. nekaj si hotel reči. Ja. Ja, če nadaljujem naprej, mogoče dve stvari sta dosti ključni, ne, pri tem, da ti uspe vse to sfurati. Prva je v bistvu do neke mere pač osebna naravnanost, ki verjetno pritiče neke ambicioznosti, ne, ampak ne ambicioznosti v klasičnem pomenu besede, le ga kako se peha, ne, ampak enostavno nekemu notranjemu nagonu. Da to pač sploh počneš in da to razvijaš, in da te to vsakič znova neka nova stvar prevzame, in da je to, da si to, da se uspeš predati in slediti in graditi na tem. Ne? Se veš, to je tako, kot pri teku. Ne? Če te nekaj zagrab, pač se boš zelo hiter, mogoče, če boš imel aspiracijo, preteč dan 40 km, pa v lifeu ni stekel, boš do 10 mogoče prišel, pa boš porabil res tisti nekaj več ambicioznosti, da boš uspel ta projekt speljati. Jaz verjetno to imam. Poleg tega sem malo avtist, verjetno bi rekel Boštjan Videšek, ne? Tako da me mečkan privlači ta strukturiranost, red in disciplina, malo manj tega OCD-ja. Ne morem začeti pisati, recimo, če okoli mene karkoli leži, neurejeno, nesimetrično, nepospravljeno. Zelo me motijo te stvari, bolan sem, priznam. In tudi Petra včasih trpi ob tem, ker sem pač težek človek na trenutke. V smislu teh svojih pričakovanj, ki izhajajo iz pričakovanj do sebe, ne? Ampak nekako sem pa tudi precej mehak in poskušam sebe balansirati potem in videti tudi sočloveka in tako naprej. Skratka, ni najlažji, verjetno z mano, rabim ogromno nekega miru. Ogromno neke tišine, sploh po porokah, bi najraje bil cel teden tih, ne, pa sam tišino. Recimo, če bi zdaj izbiral nov avto, bi, pa da bi imel neomejen budžet, bi sigurno kupil ta novega Volvo, ta XC90, ki ima edini noter implementiral noise cancelling sistem, Vsega. ne. Ja, ker to bi pa res imel, ne, čisto tišino v avtu, ne, to bi pa res imel. Bravo. Človek, ki se ukvarja s toliko glasbenimi zvrstmi, pa so glasbe, te popolnoma razumem. Zmeraj me je zanimalo, Uroš, ali so surova jajca res tisti eliksir za utrujene glasilke, oziroma vsi pevci, performerji grgrajo to, zato da jim glas ostaja svež, ali je to pač samo legenda, mit? Bojda to počnejo, jaz nisem nikoli poskusil. Ne vem sicer. Kaj bi bilo tazga, da bi
mogoče vplivali na to, da človek lažje poje. Tako fiziološko skušam razumeti to. Pa se nikoli nisem tega spraševal. No. Tako da, ja, imam eno kolegico, s katero smo včasih igrali, ona je študirala tudi solo petje, ona je to grgrala in tako naprej. Jaz pa nisem nikakor prišel do te točke. No. Ta žametni glas ne rabi tega, praši. Bom pa zdaj prevzel inicijativo in se s temi jajci navezal na temo, ki si jo hotel nadaljevati. No. Gotovo si bolj veš tisto, kar hočem jaz vprašati, kot jaz sam. Začela sva, na štartu sem rekel, nekaj posebenega imam za vas, drage dame, dragi gospodje. Ne? Transformacijo, ja, vegetarijanca v mesojedca, noro, to je človek, ki ga gledate. In zdaj bo povedal vse o tem. Tako, izvoli. Zakaj, kako in kje smo? Ja, najprej lahko povem, da sem recimo leta 2000 se odločil, da bom nehal jesti meso. Do takrat sem bil vsejed. Ma pa to mogoče še malo nekega drugega ozadja, ki ga lahko tudi razložim. Namreč v tistem času sem začel malo globje. Leta 2000 je umrl moj oče. Na način, da si je sam vzel življenje in tako naprej. In to me je verjetno posredno kar zaznamoval in sem potem začel malo odkrivati stvari o svoji preteklosti, o svojim družinskem drevesu in tako naprej, o vzorcih, ki se ponavljajo. Tudi moja babica je bila težek alkoholik, tako kot moj oče. In sem se začel pač malo ukvarjati s temi stvarmi, tudi s pomočjo nekih meditacij, odkrivanja. Na filozofski fakulteti sem imel krasnega učitelja, doktorja Igorja, profesorja Igorja Škamperleta, ki je poučval nas v bistvu 2 semestra zgolj o psihoanalizi, in sicer se je osredotočil na Junga in Freuda, pol leta je dal vsakmu. In sem takrat začel pač te stvari malo globje spoznavati in odkrivati. Pot me je zanesla do tega, da sem se udeležil enega tečaja transcendentalne meditacije po Maharishiju. In sem potem začel to pač prakticirati in tako naprej. Eno z drugim je potegnilo, je pripeljalo tudi do tega, da sem se odločil, da bom nehal jesti meso. V tistem času sem, po mojem, bom rekel tako, imel neko relativno v redu fizično pripravljenost, tudi imel sem, po mojem, tam okoli 80 kg, ko sem prekinil z mesom, in sem naslednjih 18 let pač vztrajal kot vegetarijanc. Ne vegan, pa tudi ta izraz vegetarijanc ga nočem preveč izpostavljati, ker se mi zdi, da ljudje potem hitro prilepijo znako, in jaz sem proti kakršnemu koli ideološkemu lepljenju nalepk. Tako da pač nisem jedel mesa, ker sem v tistem trenutku tako čutil, in bil prepričan, da človek za svoj obstoj na tem planetu že zdavni tehnološko in v smislu pridelovanja hrane toliko napredoval, da ne potrebujemo več ubijati drugih bitij. Kar še zdaj na nek način mislim, ne? Ampak sem pa hkrati tudi toliko dozorel, da v bistvu skušam pogledati tudi z drugačne perspektive, ne? V smislu genetskega materiala, v smislu te kode, ki je v nas, v človeku, že iz pradavnine, ne? Ker to telo, ki ga imamo danes, ki ga naseljujemo danes, je posledica zgodovinskega, mislim, hočem Evolucije kot take, ja, evolucijske bravo. kot take, in ni nekaj, s čemer kar bi postavili tukaj kot unikum in mu dali pač karkoli, ne? Tako kot recimo v avto ne moreš, če gre na bencin, pač natankati dizla, ne? Če dam zelo preprosto, seveda stvari niso tako preproste, ne? Skratka, sem se odločil, da bom začel jesti meso nazaj leta 2018, in sem ga začel jesti zelo zmerno, pač sem ter tja kakšen kos in tako naprej. Sem pristaš nekih ne preveč radikalnih, ampak
polno raznovrstnih jedilnikov, no, če temu tako rečem. No. Noben ekstrem se mi zdi, da ni zdrav. No, ne, vse en me pa v bistvu lansko leto, ko sem začel s to skupino vaditi, ta medicinski qigong, smo se potem odločili skupaj, osem se nas je odločili, da bi poskusili, preizkusili v bistvu to, kar je v zadnjih parih letih mogoče začel, ne bom rekel oglašvati, ampak o čemer je začel govoriti na podlagi lastnih izkušenj Jordan Peterson, ne, in njegova hči, ne, in sicer zadeva se je zelo radikalna, ne, karnivorizem. Ne. Gre namreč za to, da se pač prehranjuješ izključno z mesom oziroma da izločiš celo mlečne izdelke in tako naprej. Se pravi, črtaš vse ogljikove hidrate, črtaš vse mlečne izdelke, razen v nekaterih primerih maslo in jajca. In to naj bi zelo pozitivno vplivalo na notranje vnetja, na stabilizacijo nivoja inzulina, na pretvorbo maščob, gorivo in tako naprej, take stvari, ketoze in tako. Jaz sem sicer te stvari veliko tem slišal že tam leta 2011-2012, to verjetno veš še bolj natančno ti, kdaj je to bilo, ko se je pojavil recimo sporedno s tem trendom minimalizma tudi ta paleo trend, ja. Paleo trend, ne, ampak mene takrat pač enostavno ni potegnilo to. Tudi nisem začutil tega klica, no. Zdaj sem se pa odzval in sem si zadal nekako najprej 6 tednov, da bom poskusil. In sem rekel, ok, poleg tega pa, če bom recimo po 14 dneh se še vedno počutil usrano, ne, bom tudi prekinil, nimam nobenih moralnih zadržkov ali kakorkoli, ne bom razočaral samega sebe, pač dal sem si neke te osnovne pogoje in sem se tega lotil in dejansko pač po enem tednu sem se res slabo počutil, ker gre za hude utegnitvene sindrome, ne, naenkrat v bistvu ni nobenega vira ogljikovih hidratov več, ampak absolutno nobenega. Nimaš slabotje, vrti se ti, junky moment. No? Tako. Pa se pa te stvari začnejo nekako stabilizirati in po kakšnem tednu v bistvu začneš odkrivati te pozitivne stvari, kot je manko teh, mislim, kar naenkrat izginejo te inzulinski spajki, se pravi, govorimo o tem občutku utrujenosti, ki jih sproži povišanje inzulina v krvi po vsaki jedi, ki je bogata z ogljikovimi hidrati. In energijski nivo je pravzaprav skozi cel dan zelo enak. Ko ti ostaneš jutri, si praktično že takoj redi, da se stvari začnejo odvijati. Naenkrat je izginila ta neka večna utrujenost, kot ki jo imaš kot nek rekreativni športnik in človek, ki je pač angažiran na tolikih področjih. In enostavno pač pluješ skozi dan z nekimi zalogami energije, za kjere pravzaprav se mi zdi, da so naravne in na kjere smo sploh pozabili, da so ves čas v nas, ne? Zato ker ves čas iščemo v bistvu zunani source hrane in virov, ne? Kar je sicer logično in najbolj naravno na svetu. Ne? Ampak način, koliko smo navajeni jesti, pa kaj vse smo navajeni jesti, je pa v bistvu zelo vprašljiv za me. Ne? In mislim, da tukaj, jaz sem šele na začetku, ne, mislim, da je tukaj ogrom stvari, ki bi jih lahko raziskali, pa ki jih bom jaz sigurno še razvil naprej. V smislu tega, mogoče je rek, povej mi, kaj ješ in povem ti, kdo si, ne, bi lahko prevedel na to temo. Način, kako se gibaš skozi življenje, pa kako gradiš svojo fizično podobo, je pač odvisen od tega, kaj vnašaš vase. Ne? In slej, ko prej se to na neki točki zlasti po 40, ne, kar je mene še posebej
dodatno nagovorili k temu, da sem se s tem začel ukvarjati, ne, ker so vedno pogostejše težave v križu, neke pač utrujenosti, kronične izčrpanosti in tako naprej. Dominik Bagola je napisal celo knjigo o izgorelosti in tako naprej. Veš, to so vse, ampak to so realne stvari, nisem zdaj sarkastičen. Ne. To so realne stvari, ki jih v bistvu ne veš čisto točno, čemu bi jih pripisal. Dejstvo pa je, da fiziologija človeka je tako naštimana, da je pač v vzponu nekje do 25. leta, potem pa počasi začne usihati. Ne? Propadati, ja. In če se tega zavedaš in to uspešno kombiniraš z kvaliteto nutrientov, ki jih pač vnašaš vase, pol imaš tukaj zelo enostavno enačbo v kombinaciji z gibanjem, pa nekim zdravim duhovnim življenjem, da imaš pač potencial živeti boljše in dlje. Če ne bi prej povedala, da govorijo karnivorski dieti, ne bi mirno to, kar si povedal, lahko posvojil tudi kakšen vegano, sem ga že slišal govoriti isto točno z istimi besedami. Tako da najprej, draga publika, ne, to ni prehranski nasvet, da dam najprej disclaimer. To je pač osebna izkušnja Uroša Buha, ki mene zelo zanima. Morda še koga, jasno, pozanimajte se, če se boste hoteli vi lotiti, če se takega eksperimenta pravzaprav z lastno prehrano in telesom, se seveda posvetujte z ustreznimi strokovnjaki, na katere sem tudi je že gostil v tej oddaji, sicer pa pokličte svojega doktorja, pa ga vprašajte, če se mu zdi to pametno, morda ni to za vsakega. Kot veganstvo ni za vsakega, tudi mesojedstvo morda ni, ampak Uroš me je fasciniral, ko me je klical, preden je s tem začel, pa me poprašal par stvari, pa nisem zares verjel, da se bo tega lotil, no pol leta kasneje je človeka, bom rekel, pol manj karikirano, ja, izgubil je cel kup kilogramov, govorijo o superlativih v tem. Najprej mi povej, Uroš, kako zgleda, okay, kako si se lotil, rekel, planiranje jedilnikov in kako zdaj izgledajo, ne, prišla si kaj transformiralo to v plemenitu, ali je to pač več ali manj tisto, kar počne že pol leta dost podobno? Ja, najprej moram reči, da sem se tega lotil načrtno in da sem v bistvu predtem šel najprej dati kri, ne, da sem imel neko referenco za kasnej, ker lahko občutek je včasih zelo hiter vara, ne, v smislu te vznesenosti in tako naprej, tako da sem hotel imeti vse neke realne pokazatelje tega, kje se nahajam znotraj telesa, ne samo v smislu tega, kako se počutim. Tako da pa sem se pa lotil zelo enostavno, pa črtaš vse razen mesa. Jaz pred tem se nisem omejeval in sem jem tudi salame, absolutno, jem jajca, predvsem pa jem, poskušam čim več jesti govedine, neke zdrave govedine. Ne. Čeprav tudi glede tega je včasih zelo težko z ritmom, kakršen ga imam, poiskati uno prosto pašno govedino, ne, pa potem odcolati, ne vem, 20 evrov za zrezek, pa tako naprej. To je pač v nekem idealnem svetu, ko imaš ti nutricionista ob sebi, pa nekoga, ki ti kuha, to gre. Tukaj si pa včasih pač primoran iz Lidla pač kakšen zrezek kupiti, ki je tik pred rokom, ne, in ga dobiš malo cene in si pol ful vesel. Skratka, moj dan se začne, bom kar praktično povedal, s 3 do 4 jajci. Nujno zraven imam vsaj kakšen košček salame, odvisno od tega, kaj bom počel kasneje, ko bom športal, ko imam to priložnost, mislim, to možnost, da športam običajno v dopoldanskem času. Kakšen košček slanine si popečem zraven, potem pa pač čez dan ponovati ne 2 ali pa 3 obroke mesne. To je zelo enostavno, no. Mene je to v štartu zelo me je plašil. Pa kaj enkrat padeš v to, da je pravzaprav bistveno enostavneje, kot pa skrbeti za to, da raznovrstnost neko, ja. Tako, okay. Raznovrstnost in imeti v bistvu v mislih ves čas, da moraš nek pester jedilnik si sestavljati, v bistvu to zelo enostavno in to je meni kot človeku, ki ima rad strukturirane stvari, mi je to blazno, sem hiter usvojil to, no.
Včasih zelo imam rad teleče, jetrca, recimo, ne. Prav. Sem en tistih ljudi, ki se mu to ne grauža. Včeraj smo imeli nek projekt delovni za knjigo, ki jo izdajamo, tudi Mohopedijo v angleščini. Smo zaključili in smo šli potem jesti v neko menzo pri Podpeči, smo šli vsi prvič tja in sem take dobre vampe recimo jedel, ne, da sem dol padel. Ne. Pričemer, bom rekel, sem spet v bistvu toliko fleksibilen, da vem, da je bilo v tisti jušni osnovi, so bili tudi koščki paradižnika, pa pač nisem zavrnil tega, ampak sem pojedel, zato ker nisem pacient, ne, ampak sem pač skušam biti čim bolj zdravorazumski človek. Ne. Ampak zaenkrat še vedno ostajam pri tem načinu prehranjevanja. Ne vem natančno, ampak mislim, da sem pač zgubil tam okoli 15 ali pa še malo več kilogramov. Počutim se pa v bistvu odlično. Zdaj, to bom vse skupaj še povezal s to mojo, ker vem, da se bo marsikdo vprašal, kaj pa šport, ne? Tam pa valjda rabiš ogljikove hidrate. Ne? Jaz sem zelo na tekočem v smislu preko tega, kaj se danes je v profesionalnem kolesarstvu, recimo, ki ga malo bolj spremljam, ne? In vem, da je zdaj recimo neka norma vnosa ogljikovih hidratov na urni postavki med 80 pa 120 celo do 150 gramov ogljikovih hidratov na uro, ne? Govorimo o profesionalnih kolesarjih, ne? Kako pa ti zdaj to greš tle na meso, ne? Prvo, kar moramo vedeti, je, da v bistvu jaz in prepričan sem, da večina tvojih poslušalcev na zdravje ni profesionalnih športnikov in nimajo organizma adaptiranega na to, da oni potrebujejo vnos in da sploh njihovo telo lahko absorbira takšne količine ogljikovih hidratov kot telo Mateja Mohoriča, Primoža Rogliča in teda Pojačarja. In da v bistvu mi s svojimi napori ne potrebujemo absolutno toliko ogljikovih hidratov. Pričemer sem jaz recimo, ker sem letos ekstremno veliko kolesaril, zaradi tega, ker sem delal ture za ta vodnik, ki bo šel drugo leto. Pričemer jaz v bistvu prve dva meseca sploh nisem nobenih ogljikovih hidratov. Kasneje sem pa videl, da v bistvu so te moje maščobne zaloge, ker sem jih pred tem uspešno pretvarjal v energijo, ja, da so kar naenkrat v bistvu začele usihati in pol to tako zgleda, da se ti po eni uri pa pol na kolesu mogoče že res malo počutiš švohotnega in tako, ne. Na kar sem naletel na en dober video ene bivše profesionalne kolesarke gorske, ki je tudi na carnivore dieti in je rekla pač, da vmes med aktivnostjo absolutno noben greh ni, če ti in da se sladkor zelo hiter pretvor v energijo. Ne, ne rabiš pa ti carbo loadinga dva dni prej, ne, da boš potem, ker si v bistvu telo pripeljal do te točke, da je sposobno takoj po vnosu goriva v roku pol ure, pač kurt ogljikove hidrate, sladkor in tako in jih pretvarjati v energijo. Tako da jaz v bistvu sem pol začel s tem, da recimo, če grem na kolo za več kot uro pa pol, imam vmes sabo gel ali pa dva, pa po, to je pa še ena stvar, ki sem ugotovil, ker sem se pač lotil še malo bolj hard nekih intervalov delati, sem ugotovil, da me recimo so me začele mišice ekstremno hiter peči, pol po takih stvarih, kar se mi prej ni dogajalo, ne, in pol sem povečal vnos beljakovin po takem treningu še z regeneracijskim napitkom, ki ima majhno vsebnost sladkorja, pa visoko vsebnost beljakovin, pričemer je ta sladkor v bistvu tip sladkorja, ki se zelo hiter presnavlja, tako da sem potem občasno še kakšen ta napitek spil, ampak govoriva v oknu 20 minut po, potem sem šel, jaz pač po 3 mesecih pa pol na odvzem krvi znova, kjer so mi pregledali še sečnino dodatno, in so pač markerji vsi natanko takšni, kot bi morali biti. Nekoliko povišen holesterol,
Ampak sem se potem pogovarjal pač s kolegom, ko je zdravnik, ne, in je rekel, da to, da ni nujno to vezan na mesojedo, prehrano, ampak je zna biti povezan, ker so pa neki drugi faktori, kot jih jaz ne znam zdaj opisati, zelo dobri, ne, nadpovprečno dobri, v bistvu boljši kot prej, ko sem začel jesti meso, in korelacija teh dveh, se pravi tega slabega holesterola, pa teh faktorjev, ki ti pač ne znam to obnoviti, naredi visok holesterol neproblematičen v tem primeru. Ker tudi ta holesterol, pa te podatke je treba znati brati. Jaz jih zdaj ne znam argumentirano pojasniti, zakaj. Ne. Tako da, kazalci so vsi dobri za enkrat. Jaz ostajam še na tej prehrani. Mogoče bom s časom začel malo zelenjave vnašati nazaj. Vem, zdaj večina poslušalcev bo rekla, to je pacientizem, nezdravo, nenaravno in tako naprej. Absolutno istega mnenja sem bil, preden sem začel to, ampak sem prepričan, da je človeško telo sposobno marsičesa in da hkrati ljudje marsičesa še ne vemo niti o svojem telesu. Tako da jaz sem pripravljen pač se učiti na poti, pa ko sem pa enkrat začel slabše počutiti, bom pa pač to spremenil. Ne? Zelo lepo si tole zaključil, v bistvu racionalno pristopiti k taki stvari, ne ideološko, to je prva stvar, no, to, če sem se kaj naučil s svoje paleo eksperimente, bosonoge eksperimente, ideologija je lahko problem, če nečemu slepo verjameš, pa se na argumente druge strani ali pa česarkoli znanosti, ki se ob tem razvija, ne meniš, potem lahko zaideš v težave, definitivno. Zdaj vse tisto, kar si ti povedal, smo 10-15 let nazaj spremljali, kako se je tudi znanost in razvija ob tem. Vemo, ja, da človek za tudi makro in mikrohranila lahko dobi z mesno prehrano. Če le jeste drobovino, to, kar si ti povedal, če jeste jetrca, če jeste vampe in tako naprej, potem vam tudi C vitamina na konc ne manjka, če smo že pri tem, ne, ki je najbolj lahko problematična. Ne, če ta jetrca, ki so z pravega vira neonesnažen, da se razumemo, zaužívate, tudi skorbuta ne boste recimo dobili, ne, kar je pri pomislek. Na drugi strani, recimo, vegani imajo težavo z B12 vitaminom, ne, ki ga morajo dobivati na drug način. Ne. Pri mesojedcih je lahko kakšen problem. Vsekakor, to, kar je Uroš zdaj povedal, je lahko za marsikoga odrešitu, za marsikoga pa prekletstvo. Smo vendarle narejeni malo drugače, kateremu telesu lahko ustreza mesna prehrana, absolutno drugemu veganstvo in oba enako uspevata, še več sta tudi športno lahko uspešna, morate se najti, Uroš, jaz upam, glede na to, kako zgledaš po pol leta, ja, mislim, neverjetno, ne, zgledaš kot olimpijski skakalec s palico skoraj, da, ne, izdelano telo, mislim, vrhunsko, no, jaz te bom še povprašal o tem, čez kakšne pol leta, potem na zasebnih kanalih, jaz sem s tem eksperimentiral, ne toliko kot ti. Koncept, ki mi ga je povedal recimo tudi Klemen Rojnik, kar se tiče vnosa ogljikovih hidratov, si lepo predstavil, recimo train low, race high, a ne, se pravi, treniraš brez ogljikovih hidratov, na tekmi jih dodajaš in imaš turbo gorivo praktično pri roki, a ne, ampak to je spet stvar, na katero moraš telo navaditi. Zdaj, kako, me predvsem zanima, sam si že to vse uredil, si naštudiral, si pa si zagotovil zaloge mesa pa jajc, to že šlo, ampak zdaj pa okolica, zdaj imaš ti družino, zdaj imaš prijatelje, zdaj imaš ti socialna okolja, imaš ti svoje, neko, glasbene in službene kolege, katerim moraš pa zdaj na novo razlagati, ko greste kam kaj pojest. Hvala, ne bom krompirja in stročjega fižola, hvala, ne bom to, dejte mi pa dva šnicla, no. To moče je bil tudi, bo rekel, ena ovira za preskočiti, ja. Ja, zdaj se bom navezal na še eno stvar, ki jo počnem tudi v zadnjih dveh letih, ko si jo prej tudi že mečkan nakazal, turistični vodič, ne, se temu reče. Namreč pomagam enemu prijatelju, Blažu Kavčiču, ki si ga sicer verjetno tekači poznate iz podjetja Puls Šport. Ne. On ima usporedno po 5 letih bivanja v Angliji odprl še eno tako butično agencijo, kamor je sprva vozil, kjer je, preko kjer je najprej vozil
angleške turiste v Slovenijo na maraton in tako naprej, pa se je pa to razširilo in danes v bistvu v glavnem prihajajo manjše skupine športnikov oziroma nekih rekreativcev v Slovenijo na aktivni oddih. Ne. To je taka prijetna niša, kjer imaš tudi ti kot vodič možnost, da nisi samo, bom rekel, informacijska tabla, ampak si človek, ki z njimi preživi tukaj en teden in jih vsak dan voz na neko drugo aktivnost, prek tega odkrivajo Slovenijo in so navdušeni. Skratka, konec maja sem jaz vodil skupino 11 kolesarjev iz Londona, iz Wimbledona. Stanovali smo čez vikend smo kolesarili vsak dan po 100 km v okolici Bohinja in smo stanovali v hotelu Bohinj, kjer je vrhunska kuhinja in kulinarika tudi, ne. Ampak takrat sem v bistvu bil jaz čist na začetku tega, ne. In sem pač rekel natakarju, ki je zelo vljudno me pač povprašal, za kjer meni 5 hodni sem se odločil, ne. Sem rekel, da bi eno goveja župco, ampak samo bistro, prosim, pa potem, kar je mesa, ne. Pa pač mi dal tam neko govedno, itak sem rekel, da res naj mi ne daje krompirja zraven, pa zelenjave, ker pač mi je škoda hrane, ne, da komu drugemu, ne. In pa je videl, da se ne zabavam in mi res prinesel tam neko bratovino, mislim, fenomenalno hrano. Pa me pa za sladico prinesel pač pršut, ne. Sem rekel, no, evo, saj nekdo razume ironijo, ne. Skratka, jaz vsakmu tako na hudomušen, gre samo za to, kako pristopaš že v osnovi k temu, ne. In če se odločiš, da ne boš obremenjen s tem, potem te tudi okolica kot ta, ne dojema kot tazga. In je to zelo enostavno pač. Ko greš v restavracijo, poveš, da si jaz ne maram reči na dieti, ampak rečem, da sem sred nekega eksperimenta, kjer trenutno jem samo meso zaradi določenih težav. Naletel sem tudi na eno žensko, na eno natakarico, ki me je tako zaskrbljeno pogledala, ne. Čakaj, kva je že rekla? Imate avtoimuno bolezen? To sem slišala. In pa sem rekel, ja, nekaj podobnega, no. Ampak se dobro počutim, vse je v redu, hvala za skrb. In mi je prinesla pač samo meso. Tako da v bistvu socialno okolje, ne, včasih je problem, malo moraš razlagati te stvari na dolgo in široko, ampak kot rečeno, ne, če nisi pač obremenjen s tem ideološko, da stvari pač ne smeš osebno imati. To se mi zdi na splošno v življenju neko tako vodilo. Seveda jemlješ sebe osebno in prijateljstva in emocionalno vpletenost in te interakcije, ampak na splošno se pa ful preveč resno jemljemo in vse preveč osebno dojemamo. In tudi take stvari, tudi tukaj v bistvu je zelo podoben, ne. Mene v bistvu, zakaj bi to name, reakcija človeka, ne, na to, da jaz jem samo meso, zakaj bi name naredila v bistvu nek emocionalni push oziroma zakaj bi prišla nazaj do mene kot informacija, zaradi katere bi jaz bil v krču, ne. To sem se odločil že v samem štartu, da se pač tega nam dovolil in se me tudi ne dotakne in pač si pustim, da si ljudje mislijo, kar si morajo, ampak na splošno so pa pozitivni odzivi, no. Seveda. Bistveno bom še celo tako rekel, ne. Seveda, ne, ker smo Slovenci, ne. Bistveno boljši odzivi so kot prej, ko sem rekel, da pač ne jem mesa, ne. Tle lahko simpatiziram, pač tudi kot nekdanji vegetarijanec, tudi z ljudmi, ki pa ne jejo mesa in imajo težave pač pri izboru hrane v drug ekstrem. Sloveniji ene stvari bolje gredo skozi kot druge. Jaz bom
Nekaj čuvam na dieto s pivom, pa verjamem, da bom požel več simpatij. Hoče na dieto brez piva. Aplaus. Uroš, super si tole povedal, ja, življenje je čisto preveč resno, da se ne bi vse čas hecal z njega. Ja, polagal bom na srce tole, kar je Uroš povedal, je morda način, kako handlati marsikatero situacijo v življenju, ko se moraš kot mečken outcaster vključevati v vsakodnevne interakcije po življenju. Tako da vrhunski, vrhunski pogovor je bil tole, res bi se lahko pogovarjala, ampak se bova dobila v živo na zrezku, ki ga bo plašal seveda Boštjan Svete, te Kašpi, ki si se seveda kupi za to, da bo imela za ta zrezek oziroma da ga Boštjan lahko nama kupil. Še ena stvar, čist za konec, čist za konec. Mohopedija ena je bila izvrstna prodajna uspešnica, tudi izvrstna knjiga. Če niste te zadeve prebrali, jo boste požrli, pa še enkrat prebrali. To je bilo prodanih več tisoč izvodov, kar pomeni, da je logičen naslednji korak, da Uroš napiše nadaljevanje. Ga že pišeš, se nadaljuje, kdaj bo izšla Mohopedija 2. Ja, drugi del pravzaprav je tri četrt že spisan. Ja. Ne veva točno zdaj, kdaj bo šla, ker to je pač odvisno malo od, tudi od Matejevega urnika in tako naprej. Imamo pravzaprav, pa ja, imamo že skoraj pod streho, no. Ampak zdaj razmišljamo o nekoliko širšem konceptu, da ne bo samo drugi del neke biografije, ampak da bo mečkan širše zastavljen, ker vemo, da je Matjaž pač tudi res strokovnjak, še bistveno večji v smislu poznavanja prehranskih režimov, treninga, tehničnih inovacij v kolesarstvu in tako naprej, da bomo mogoče poskusili te stvari še malo zaobjeti, ker se mi zdi škoda, da bi to znanje, ki ga ima, bilo samo za njegove sotekmovalce, ne, ki ga vsi v klubu, mislim, v Bahrajnu, v ekipi, v glavnem njega sprašujejo za nasvete, koliko je treba napolniti gume in take stvari, kakšno taktiko naj izberejo. Tako da bomo poskusili to tudi v ta drug del korporirati, če no. Ko mi čakamo, dame in gospodje, ja, plačal se je, ja, vztraja do konca. Uroš Buh je bil z mano, ja, človeka lahko vidite marsikje, poslušate tudi. Hvala ti, Uroš, mislim, kot vedno si mi polepšal dan, kaj ne rečem. Hvala tebi, pa v bistvu bi se ti rad zahvalil še, ker delaš res vrhunske stvari za slovenski rekreativni tek. Jaz mislim, da takega človeka si lahko sam želimo in mislim, da si ne samo, da delaš vrhunske stvari, da si marsikoga tudi pripeljal do tega posredno ali pa kar neposredno do tega, da je preko teka pač postal boljši človek, kar se mi zdi ena najlepših stvari, ki jih lahko daš sočloveku v tem življenju. No. Tako da hvala tudi tebi. Hvala za lep kompliment, evo, si mi bo božal v dušo. Če bi te zdaj vprašal, kateri komad bi zaigral, če bi ga lahko zdaj ta trenutek, katerega bi Zaigral. ja, če bi ti rekel en komad bi zaigral, katerega bi zaigral zdaj, kateri bi ti sedel? Je veliko komadov bi lahko zaigral, ampak ne vem, verjetno bi kakšnega svojega zaigral, ne? Ali kaj? Ja, pa izvoli, mislim. Daj pa Aha. zaključiti pa Aj, s komadom od Uroša Buha. Dej pa bom pa se, en, del ja. outro, saj za outro naredil, no tako pač, pa bom Ok. pol to lepo ugasnil, ja, tako, ja. Prav. Zaigral bom en komad, ki je bil v bistvu izbran na nekem razpisu na Radia Slovenija. Imamo dobro glasbo, tako da sem šel ta. To je bil v bistvu prvi komad, ki me nekako tako motiviral, da sem začel še malo več, potem, ko sem bil zbran pisati svojih stvari. Sem pol pač dejansko tudi pod svojim imenom Buh izdal prvo ploščo 2018, kjer so pač vsi komadi moji, pa kjer jaz nastopam v vlogi pevca in kitarista. Naslov komada bo pa Senca srca. Uroš Buh, senca srca. Hvala vsem, se Ja. vidimo in slišimo. Sprehajaš spomin skozi mesta vselin, želiš si nazaj, a ne obstaja ta kraj,
Kjer si sedel pod kostanji na klopci, zaljubljen kot malo kdo, čakal njo. A nikoli ni prišla. Ah, to srce, kaj neki čuti, kaj vse ve. Ah, to srce, kdo ve, kaj išče in kam gre. Zbudiš se in pomaneš si oči v novo jutro, kjer tisoči jezdijo srečo. Tisoči mrkih ljudi, ki moče iščo radost in smer. Ah, to srce, kaj neki čuti, kaj vse ve. Ah, to srce, kdo ve, kaj išče in kam gre. Ah, to srce, kaj neki čuti, kaj vse ve. Ah, to srce, kdo ve, kaj išče in kam gre.